Hvala ti, ker si vzel čas. Cenim to. Ja. Cenim to, da si v bistvu tako lepo O poklicih, o izdelkih, o obrti na splošno, no? Ker premalo povedanega, pa zelo zanimive teme. No? Se mi zdi, kar za širšo publiko. No? Ja, obrtništvo pod lupo je zanimivo. Ja, to je kaj Pestro. a veš, morje po vrhu plavaš, ne, pa dol malo, greš dol, ne, pa vidiš, da je čar je tam, ki ni na prvi pogled. Vidiš detajle, vidiš zgodbe, vse, ne. Ja, zagotovo. Kar pač sestavlja ta posel ali karkoli, s čemerkoli se pač ukvarjaš, ne. Okay. Zdaj pa tako, na vsakem začetku, težko jaz kaj napovem z glave, zato ker so se danes poznala. Miha Hrovat, z družinskega podjetja Pečarstvo Hrovat. Kako bi opisal Mihata njegov oče? Kdo je Miha? Zanimivo vprašanje. Ja, no, seveda, kot prvo sem sin, ne? To je dejstvo. Ne? Potem že kar nekaj časa sodelavc in v bistvu sva mi dva tista, ki nekako z roko v roki to podjetje v zadnjih letih peljeva, razvijava, ne? Seveda v sodelovanju z ekipo, ne? Ki je pač v pisarni na terenu in pač so vsi nepogrešljivo vpeti v samo zgodbo, a ne. Zdaj, če gremo tako naprej, kdo je Miha? Ja, pač nekdo, ki ima vedno kakšno idejo, nekdo, ki zmeraj malo pregana, da vsak naredi tisti svoj košček zgodbe, da se neka zadeva sestavi v en uspešen projekt ali neko razvoj enega izdelka. Tisti, ki pol na koncu še reče, da je še tole poprav, da je še tole dodaj, da je še tole ven, pa da bo res tako, kaj treba. Ja, v bistvu bi rekel tako nekako, če se rečemo posla. Tisti, ki pokliče dobavitelje, pa se zmeni, da bo roba, pa da bo čim prej, pa čim boljš vse potekalo. Tako te oče vidi? Mislim, zdaj vprašanje, ne veš, to so zelo take zadeve, nikoli se o tem ne pogovarjamo, ali pa zelo redko, ne, zdaj, da bi se usedel pa bi rekel, ata povej, ne, kako bi ti mene opisal. Ne. Jaz mislim, da, upam, da je saj v enem delu, da je zadovoljen s tem, kar jaz počnem ali pa z mano na splošno, pa da je mogoče kdaj tudi na kakšno stvar tako, bi rekel, ponosen, da se nekaj spele ali da neka stvar tudi privatno in pač poslovno gre v pravo smer, da v bistvu bi rekel, je nekako to njegovo nasledstvo, da je dobil nekoga, ki bi rekel to, kar je on ustvarjal dolga leta, peljal naprej pa na še mogoče nove zgodbe, nov nivo, ki je pač zdaj z razvojem same družbe in tega moraš skozi naprej. Ne? Kako pa ti gledaš na ta svoj odnos z očetom? Mislim, jaz sem ponosen na to. To je v bistvu najboljša beseda, ki lahko rečem. Pač prva stvar je ponos, druga je pa veliko zadovoljstvo, pa sreča. Ne? Ker zdaj, če sem pošten, ne, v bistvu je delati s svojimi, bi rekel, družinskimi člani in poseben izziv lahko. Jaz bi rekel, moramo biti iskreni tle, a veš, ne. Tukaj je vse ena druga zgodba, malo drugačni so odnosi, malo drugačne so backgroundi, ne, ali ti se srečaš pol tudi malo kasneje, pa malo prej, pa imaš še kakšno zgodbo iz kakšne druge privat zadeve, ki lahko bdi nad tem odnosom ali pa in se pol to se nekako pomeša. Ne? In v bistvu moraš imeti eno zelo veliko mero medsebojnega spoštovanja, da v bistvu ohranjaš en tak odnos, da vsak ve, kaj so njegove naloge, kaj so njegove kompetence, kje so meje, kje je v bistvu stvar nek komentar ali pa pripomba smiselna, kje si ti tisti, ki nekomu pod prste gledaš in si nek, bi rekel, nadzornik. A ne? Jaz sem tle, bi rekel, v praksi tudi že videl ali pri kakšnih, bi rekel, kolegih, znancih ali pa, bi rekel, širše, ne? Da ni vedno samoumevno, da oče pa sin zgodbo poslu peljeta. Doskrat je celo tako, da je to izredno težko ali pa se stvar zlom do te mere, da nekdo začne družinski posel nekako spoznavati ali pa delati, pa pol čez par let reče, le jaz me se bo zmešal, jaz ne morem. Ja, zadnjič sem imel enega parketarja, isto ja. družinsko podjetje, in je rekel, da z očetom se na papirju nista mogla srečati. Verjamem. Po številkah.
Sej, lahko je to stvar samo razumevanja posla, sploh kako bomo pelali posel. Lahko so to čisto vsakdanje stvari, kje kaj stoji, kam bomo šli delati danes, kam bomo šli delati jutri. Kdo je tisti, ki na koncu reče, tako lepo, ker na koncu mora nekdo reči, tako lepo. In to ujetne, to simbiozo je težko. In jaz sem zelo, bi rekel, vesel in, kot sem rekel, ponosen, da so mi do začetka to najdla. No. In se res v večini stvari strinjava in tudi zelo redko, da bi se tako rekel, da imamo različne poglede ali pa da se na kakšni točki udarva pa rečeva, dejlej. Pa še pol rečeva, dejlej, ok, tole pa stvar, ki se mora pa usesti, pa vsak bo svoje povedal, pa bomo zdaj videli, da gremo levo ali desno. Ne. Zdaj, Je pa tle pomembno, jaz mislim, dve stvari. To, da ti bi rekel, jaz kot mlajši spoštujem očeta in njegov doprinos pa razvoj firme, ker če ne bi bilo njega, pa njegove ekipe, pa njegovega dela, jaz ne bi imel s česa štartati oziroma bi bil čist na začetku. In pa, da je on toliko razume, da sem pa čist, bi rekel, mlajši in imam druge poglede in lahko te temelje nadgradim in prepeljem stvar, bi rekel, v moderno dobo in potem naprej v skladu s tem, kar vidimo, ker se pač, bi rekel, družba razvija, pristopi so drugi, razumevanje obrti se povsem modernizirano. Tako. In če to nekako jamaš, je lepo, je lušten delati skupaj. Ja, nekaj posebenega, ja, ni. Ma ja, si pol, veš, dobro, ok, zdaj pustimo to, da vsako nedeljsko kosilo je še malo, kaj imamo v ponedeljek za delati. Moje vprašanje bi bil, kako zgleda kosil na delo. A je biznis na mis? Mislim, probaš ga ne, sej pol super, nekaj na fuzbal tekma ali pa kam gremo v hribe, pa kdaj bomo šli smučati, pa kako je bilo na morju, pa pa tret, ampak ja, vedno na koncu, ko se poslovimo, pa lej, dej, danes, mislim, jutr je pa tista, veš, dej prid 15 minut prej, da bova še pripravila, pa pogledala, pa da se načrte še enkrat pregleda. Probaš ne, a veš, sploh potem, ker, ne vem, si rečeš, ok, tiste 2-3 urce bom pa res dal to na offse in ni nič novega, ampak imaš to vse pa, veš, da pol na koncu je za adijo še malo pokomentiraš, kaj nas čaka zdaj, naslednji dan, recimo. Ja, sej stvar je živa, ne moraš še kar odrezati. Težko je to, a veš, ti sej pač, sej smo vsi v poslu, tudi, ko se zvečer uležeš v poslu, preštudiraš, kam ti grejo drug dan ekipe, a imaš ves material, ali si poklical človeka, da jih bo sprejel, pa da pričakuje prihod, a si poslovno ponudbo, a si ga poklical, ker te je prosil, da se nekaj še uskladiš, In je skosne, to imaš skos v glavi, se moraš to izklapljati, drugač te stvar kar hitro začne glodati, preveč, ampak ni pa to tako, off gumba ni, da veš kar rekel, zdaj pa grem iz pisarne, zdaj pa sem jaz rekel čist free, to pa ne obstaja. Težko je, ja. Zelo težko. To bi rekel, jaz bi prosil tistega za recept, ki ga ima, zato sam se mi zdi, da meni včasih, se sodelavci smejijo, včasih tudi v 10:30, ki še mail pošljem, pa so lahko samo 3 stavki, ideja, ali pa si ga zapišem, ker bom pozabil, ker takrat sem se toliko umeril, da sem tiska me že 14 dni nekako po glavi skakal, takrat sem dobil 2 koraka naprej v glavo, pa bomo jutri podebatirali, ali je smiselno ali ne, sam zdaj le imam to idejo, zdaj le jo držim za rep, zjutraj ne bo več. A je kakšen brat, sestra, mama, tudi če vključeno v firmo? Jaz sem edinc, tako da jaz sem sam. Je pa mama, seveda že dolga leta, zdaj sicer v bistvu počasi predaja svoje delo. Papiri, ja. Papiri, seveda. Doma čez finance mama. Mama, zmer so ženske. Privat, poslovno, to je tisto, bi rekel, mi pravimo financminister, policaj, guardia di financa. Ja. To je tisto, ki na koncu po mizi toče, zakaj ni dobavnice, zakaj je bilo to tako narejeno. To zgodbo. V bistvu zdaj, bom rekel, smo lih v fazi tranzicije oziroma je sodelavka že zelo lepo pelana, prevzema, že nekaj časa in je, moram reči, zelo dober, ker je spet na tej zgodbi pa lahko še več teh krešov, ker mi, bi rekel, ker smo bolj iz prakse, fanti, obrtniki, meni je važno, da imajo fanti kaj za v roke paret, da ima mašino, da ima tisto paleto materijala tam na gradbišču, pol se bom študiral, kako bomo zdaj z dobavnicami bojo že poslali, in tle je pol tist, ki se nam operativcem hitro zdi, kaj je nonsens, v bistvu pa ni, je pa zelo pomembno, da stvari štimajo. In
Tako da, ja, mama je bila zdaj le dolga leta z nami. No. Tako da je res v bistvu čisto družinska firma. A svoje družine, ki imaš partnerja pa to? Ja, imam partnerko, v bistvu zdaj sem dvomesečnega sina imam. Res? Ja, Čestitke. Tako da je zdaj še naš mali Nik v zgodbi. Ne, Res. In je pol te še malo bolj damo leče, ne, še kakšno minutko prej probaš zaključiti zadeve. Imam fantka starega 6 mesecev. No, je super, pol me vse zastopaš. Ne. Pol veš, da danes mogoče kakšno urco nisem spal, ne, ker sem danes zdaj tle, je bilo po noč malo žurke. Res. Ja, dobro, kakor je, kakšen dan boljš, kakšen slabš, ampak ti je daje eno novo dimenzijo. No. Pa pol v bistvu tudi, bi rekel, ko delaš ne čisto sam še, bi rekel, za svojo firmo ali pa zase ali pa za svoj tim, ampak vidiš, da je še nekdo, ki je zdaj še čist na začetku svojega življenja v bistvu, ampak malo tudi na njega misliš, no, kakšno stvar, bi rekel, ali hitrejš narediš, ali pa si vzameš čas, pa rečeš, to je pa pol za razvoj, za naprej. Ne? Pa rečeš si, mogoče bo pa še on užival sadove, kakršnekoli, zaradi tega, ker se jaz zdaj trudim na neki stvari. Ne? Je en dodaten push. Definitivno, ne. Seveda probaš biti doma, probaš pomagati, hkrati pa rečeš si, mene je zelo hudo, ne, pa žal je tega dost, ne, ker vidim ful dobre firme, ful dobre mojstre, ne, ker pol bi rekel, ker zgubijo motivacijo, ker ni nikogar, ki bi za njimi to prevzemal. Ne. Ali družinskega člana, ali kakšnega sodelavca, ki je tak, bi rekel, bolj zaupen, da bi lahko to stvar peljal dalje. Ne. In je včasih sem prav slabe volje, ko vidim te izdelke, ki so res mojstrovine, pa vem, da čez 10 let iz teh rok ne bo več nič, ker bo pač, ne vem, ta človek se bo prestar ali mu ne bo se več ljubil delati in bo zamrla ena zgodba. Ne. In, je lepo to videti, no, da se stvari, da gre naprej. Ne. Ja, največ škoda se dela zato, ker znanje zginja. Ne. To je problem. Ne, znanje zginja. Je pa tudi tako, a veš, ne, zdaj v bistvu v tem primeru tle jaz vidim dvojno zgodbo. Ne. Se pravi, znanje izginja prvič zaradi tega, ker interes mladih izginja za to, da bi pač dejansko upravljali rokodelske poklice, ker jim jih mogoče tudi noben ne predstavil tako, kot bi bilo treba, ker je to samo umazan boš, hrbet te bo bolel, pa skozi boš nadržil, pa skozi te bo zebel, pa skozi te bo vroče. Nihče mu ne pove, da na koncu bo kar fejst ponosen, ko bo en unikaten izdelek stal tam, pa bo videl veselje v naročnikovih očeh, ponos svoj, da je rešil, bi rekel, nešteto nekih izzivov in prišel do tega, da je pač res tam stoji neki, ki ne stoji v vsaki hiši, da je pač to njegov izdelek. In da ga bojo pač ljudje potem poznali in spoštovali tudi, zaradi tega, ker ni nekdo, ki je v bistvu še eden tam, ampak je nekdo, ki zna recimo narediti kamin, narediti peč in to tako, ki si jo človek zamislil, pač unikatno. In je težava v bistvu v tem, da pač prvič mladi ne dobijo te slike v svojo glavo, da bi mogoče malo bolj množično se odločili za to. Pa tudi potem obrtnike, bi rekel mojstre, ali se ne naučijo ali nimajo interesa določeni, da bi ta znanje predajala. Tudi ta percepcija je prisotna na trgu. Ne. Zakaj bom pa zdaj jaz nekoga učil, ko bo čez 5 let pa potem odprl svojo firmo, si kupil kombi in bo na trgu moja konkurenca. Ne. A veš, ne? In je to v bistvu ni tako, bi rekel, ne. Je kar dosti tega mišljenja, ampak drugače, če bomo vsi tako razmišljali, bo pač vsaka obrt zamrla. Ne. Ti moraš mlade fante učiti. Seveda bo lahko on šel na svoje, saj si tudi ti šel na svoje. Saj si tudi sam bil v tej zgodbi 10, 15, 20 let nazaj. Ne. Seveda s čist drugim razmišljanjem, da je pač to normalen potek in definitivno je normalen potek. Ampak treba je znanje predajati. No. Sploh fantje, mojstri, ki so vsak dan na terenu, ki so zakladnice enih trikov, zvijač, idej, postopkov, ki v bistvu, bi rekel, zjutraj sploh še ne ve, kaj ga čaka, pa kako bo rešil, ampak zvečer ali pa popoldne pride domov in reče, lej, ratalje, ne, smo tako pa tako, ampak to je tisto zlato obrtništva. No. To je tisto, ki jaz mislim, da je bistvo temelj, pa naprej bi rekel, kako to predstaviti moderni družbi in to nekako ovrednotiti ustrezno. Ne? Ja, najdete bomo mogli nek nov način, kako, pa ne vrniti nazaj, ampak kako so ti poklici lahko tudi moderni. No?
No, če se že pogledaš na urodje ali pa na tehnične pristope, danes imaš bunde na baterije, ni da ni, čevlje take drugačne, mašince take drugačne, se gre vse naprej, a ne. Sam ta ideja o prenosu znanja, klele imamo pa izzive, a ne. Jaz mislim, a veš, to je res, ne. Dejansko, če ti pogledaš en komplet urodja enega pečarja, izpred 30 let ali pa zdaj, a ne, smo šli mi v vesolje vmes, a ne. Sej moraš še zmeraj ti ročno delo opraviti, pa je težko, pa je treba dvigati, pa odrezati, pa prenesti, ampak imaš pripomočke, ki ti to delo pravljaš bolj natančno, hitreje, pa lažje za samega pač mojstra, a ne. Ampak je pa res, da tukaj, a ne, so stvari mogoče latale lažje, po drugi strani pa res to, da sama percepcija je pa zelo podobna, a ne. Tle se pojavlja en prepad, bi rekel, med mojstri, pač bi rekel, obrtniki na terenu, ne, ki so v bistvu izjemni rokodelci, mojstri, tako kot sem rekel prej. To je tista vrednost obrti in obrtništva, ne. So tisti, ki na terenu naredi izdelek. To je zame, v rekel, glavna zgodba, ne. Ampak po drugi strani je pa tukaj potem treba tudi to znanje res naprej dati. Ampak že odpreti svojo glavo, da ti razumeš, da moraš to narediti. A ne? Ker če si ti zdaj star 40 let, a ne? Si ti še recimo pri močeh, a ne? Pa še, sicer te že malo kakšna stvar matra, ker si že dal neki skos, a ne? Si že tistih svojih neki ton premetov, ne, v življenju, a veš, ne? Ampak če boš pa ti, čez 15 let boš pa 55, ne boš še za v penzijo, ampak lih isto pa ne boš mogel delati, kot pa pri 35. In če boš ti v mestni dobi nekoga naučil, lahko več njih, a ne? Boš ti imel nekomu za to znanje predajati, pa boš ti res mojster, boš delal fine stvari, boš delal finese, tisto res tam, kaj treba rokco imeti, kaj treba res dati od sebe tisto izkušnjo, znanje, pa boš imel nekoga, ki ti bo suport držal pri tistih zadevah, ki bojo tebi zaradi, bi rekel, telesa in same, bi rekel, samih let že malo naporne, ne? In tako moraš tudi razmišljati, da ni samo to, da boš ti zdaj nekomu dal nekaj, kar je kao tvoje, ne? Ker si pač, pazi, tudi ti to od nek dobil, ne? Se nisi se ti to zmislil, tebi je to nekdo predal. Veš, ne? In moraš imeti odgovornost za naprej, ne? Pa zmer se začne z metlo. To je pa dejstvo. Zmer se začne z metlo, ne? Zmer se začne z metlo. Kva pomeni, da imaš pospravljen, kva pomeni, da imaš dobro pospravljen, da imaš orodje organiziran. To je una zgodba, veš, ne, ki je v bistvu moj oče zmer rekel, ne, vajenca vidiš te prvi dan, ne. Sej pol se lahko naredi, ne, v eno smer ali pa v drugo. Ampak ta prvi dan lahko na 3/4 oceniš, a je to material, ki bo res šel v pravo smer, ali pa bi on malo ovamo, malo tamo, malo bi on to tistih 8 ur od takole malo odglumil, po domač povedan, a veš, ne. Ker res začne se pri delovnih navadah. A ne? Delo je vedno, ne? Ali si ti v bistvu na terenu, ali pa si v skladišču, pripravljaš material. Lej, jaz ti povem, če prideš v našo delavnico, zdaj enkrat je lepo pospravljena, enkrat spet ni, ne? Ja, gužva. Gužva je zmeraj, ja, stiska s prostorom, vse drugače res, ne? Ampak je pa to tako, da vedno se najde za tiste pol urce, da še kaj pospraviš, kaj porihtaš. In to lahko vidiš, ali pa ne vidiš, ne? In to je zdaj tista stvar, ki jo imaš, da se jo poročiti, če si, bi rekel, dovzeten na to. Ja, veliko je pa odvisen, kako ta mojster predaja svoje znanje. Dobar. Mi dva z očetom imava svojo zgodovino isto. Pa so bili momenti, ko se je potrudil razlagati, se veš, malo se tudi kdaj je moment, ko imaš ti še energijo nekoga učiti, sploh če je tvoj sin, je to spet, ko je sin vajen svojemu očetu, je to... specifika. Tih bod pa drž, ne? Jaz sem te kaj vprašal. Ne rabiš razumeti, ti sam drž. Ti sam drž, pa tih bod, pa glej, kva delamo, ne? Dej, v tistem momentu, ko se tebi to, danes ga bistveno bolj razumem, kot sem pa takrat, ja. Sam to, no, oče, sin, vloga, no pa pri nas, v bistvu mi dva z bratom zdaj vodva firmo, a ne? Okay. In sta šla oba čez ta proces, a ne? Okay. In je to zanimiva dinamika. Kako si pa ti prišel po Štencah, se pravi, srednja šola, kdaj si se začel spogledovati s tem, da bi doma delal, ali je bilo tako, da si bil od Pikolino ta skozi zraven in da je bilo to nekako ti tlakovan?
V bistvu imam jaz kar dosti zanimivo zgodbo, ker definitivno, mislim, da je, evo, gremo. Jaz sem bil itak vedno zraven, ne. Mi smo v bistvu, starša še vedno živita tam pač na sedežu firme, to je v bistvu družinska hiša, ki je hkrati en del pisarne, salona, skladišča, to je gor pa stanovanje. All in one, gor je pa flat, ne. To je klasična, rekel, obrtniška zgodba, ne. In jaz sem bil skozi zraven, ne. Od tiste, ki so prvi spomini, ne, so bili skozi neki kombi, skozi so bila neka orodja, skozi bil nek material, neki fantje letali sem tja, neki nalagali, neki se menili, skozi je bila ta dinamika obrtniška, ne, ali je bila panika, ali je bilo dobro, skozi se je nekaj dogajalo, ne. In valjda, a veš, to skozi neki v tebe leze ta stvar, ne, to ti sploh ne veš, ne, to si star pa 5, pa 6, pa 10 in ne, se pravi, greš v osnovno šolo, vsi bi bili piloti, vsi bi bili gasilci, astronauti, ne vem, kaj bi vse bili, ne. Potem se je bilo treba odločiti za srednjo šolo, jaz v bistvu v tisti fazi niti nisem še vedel, ali pa kaj bi sploh počel in niti definitivno so bile še vse poti odprte in sem pol šel na gimnazijo v bistvu, za srednjo, jaz sem hodil na gimnazijo splošno in sem v bistvu si, rekel po domač vreden, kupil še 4 leta, da se odločam, kaj bi, Po eni strani me je vse zanimalo, v šoli me je kar šlo, tako da nisem bil v bistvu zdaj rekel nekako tukaj karkoli omejen, opcije so bile kar dosti široke. In potem, ko sem srednjo šolo zaključil, sem šel v bistvu na strojni faks. Jaz sem pisal strojni faks v Ljubljani. Dobro, tle je že bilo malo tega vpliva, tudi oče je bil strojni inženir, ne, in je bilo malo tega, da sem probal nekako že malo po njegovih stopinjah, Moram reči, da starši me nikoli niso prav tako rekel direktno porivali ne v posel, naš družinski, niti v neko študijsko zgodbo, da tole pejt, ne, tole je dober. Pač rekli so mi, daj probi nekaj tacga zbrati, da boš imel pol neko normalno službo, da ne boš, bi rekel, z diplomo in z vsem imel težave potem, kako prijeti do kruha. In jaz sem pol to zgodbo vzel. Moram reči, dobro, za študij kar zahteven. Jaz sem ga pol tudi zaključil. Pol sem bil pa na nekem razpotju. V bistvu ti narediš, osnovno si še res otrok, pol v srednji se moraš malo odločiti, pol na faksu se že res oblikuješ v eno osebo, malo ti je že jasen, kaj ti paše, kje si dober, kje nisi. In jaz sem pol v bistvu te korake delal, hkrati se pa v zadnji skozi ena zgodba rolala, ker jaz sploh v bistvu nisem bil toliko zavedan. In jaz sem pol nekako se že kar podzavestno odločil, da vmes doma delo, čeprav se nikoli nisem v tem niti, da bi rekel, no zdaj pa Miha, da se pa dol used, ko ti sploh počel v lifeu. Ampak v zadnji se je zgodba pisala, ki sem jo jaz pisal, pa nisem vedel, da jo, veš, ne. Pol je bila pa zgodba taka, jaz sem rekel, dajmo zdaj preštudirati. Jaz sem zdaj v bistvu rekel tega bachelor ali do diplomca sem naredil. Kaj zdaj, imam opcije, da si pridem do neke izobrazbe, še neko, bi rekel, nadgradim to, kar imam. Ampak sem ugotovil, da zdaj pač, če bom jaz hotel delati, bi rekel, +2, se temu reče v Ljubljani, na strojni, je to full time zgodba. To je pač resen študij, to je zahteven študij, ki v bistvu, če smo čisto pošteni, popolnoma presega to, kar jaz rabim v svoji firmi za upravljanje in vodenje in delo. Ampak sem jo želel. Sem rekel, življenje je dolg, nikoli ne veš, kaj bo, daj si narediti dobro osnovo, da boš lahko čez 10, 15, 20 let imel vse karte v rokah, ki si jih zdaj v bistvu prgarov, ali pa delu. In sem pol po enem naključju, ko sem rekel, v redu, šel bi študirati, hkrati me je pa vlekel delo v firmi. Jaz sem skozi delo, jaz sem v bistvu, kar se je dal, tako kar je dopuščala šola. Jaz sem osnovnik, smo bili otroci, pa smo pospravljali, pa smo imeli tisto metlo, pa smo tiste cegle, ki so bili raztreseni, pa dali na paleto, pa smo malo tam povili kakšno stvar. Tisto, kar otroku daš, lahko da se lih. Ne, da ni kaj nevarnega, pa da ima malo občutka, da pripomore k skupnemu dobru. Pol v srednji so bile to počitnice, kakšne sobote, predvsem pa poletja, pol je taka akcija. Se pravi, s fanti na teren delati, nositi, žagati, mešati, malo to, uno, tretje. Potem sem pa jaz prišel že v bistvu v to fazo, da sem začel risati, projektirati. Mi smo takrat v tisti fazi, v bistvu smo dobili en program 3D, ki je v bistvu specifičen program za
risanje kaminov in peči, ima pač močno bazo nekih tipskih izdelkov in se da res zelo natančno, zelo lepo narediti za stranko predstavitev 3D, hkrati pa to tudi za fante načrt za izvedbo. In takrat smo v bistvu potem to začeli uporabljati. Jaz sem to se začel učiti in mi je bilo všeč in je bilo kreativno in zanimivo in sem to pograbil. Zdaj, če bi gledal nazaj, definitivno super stvar, ampak če bi zdaj le še enkrat delal, bi samo eno stvar premenil. Dalj časa bi delal na terenu. Še več časa bi mešal malto, rezal cegle, nosil zadevo. Zato, ker pol ti to še bolj pod kožo zleze. Bolj razumeš. Bolj znaš projektirati zadevo, z mislijo že, kako boš material porabil, kako boš olajšal delo, kako bo rezultat, kako bo lažje priti do tistega končnega rezultata. Ker če si bil ti tam in pol ti to projektiraš, zastopaš, razumeš proces, razumeš material, lastnosti, mere so ti v glavi, točno veš, koliko je ena plošča šamota dolga, koliko že po domačem že odpadamaš manj, ker študiraš že, ko rišeš, kako boš to porabil. Take stvari. Jaz še zmeram, pa mi to sploh ni noben problem, jaz pokličem naše fante, majstre, jaz pravim majstre, tiste, ki so v naši firmi, pa rečem, tole imam tlele, dejva pogledati. Ker je on vsak dan v tem, ker on dela na terenu, on vsak dan te probleme rešuje že desetletja in ve. In reče, tole, takole, mu jaz predstavim, kako sem mislil, ja, fino, ampak dej še takole zapeljne. In več, ko imaš ti izkušnje s terena, bolj si na temu delu lahko suveren. To je tista stvar. Zato v bistvu. Potem, če se vrnem nazaj, potem, ko sem jaz to začel projektirati, me je to v bistvu, ko sem rekel, da sem šel v pisarno, da sem začel risati, se s strankami pogovarjati, malo že tudi kakšne kataloge smo malo updatali, pa malo nam to je že biznis. Ja, to je pol si že nota. Pol ni uno, zdaj so počitnice, zdaj me bo v ponedeljek ata nekam poslal in bom pač šel, ko bom 4 nazaj, bom spet do drugega jutra imel prazno glavo, pa bom spet nekam šel. To je pol že druga zgodba. In jaz sem rekel, ne bom, zdaj pa pač se moram odločiti. In sem najdel en študij v Avstriji, se pravi podiplomc, ki je bil ob delu. Se pravi, meni je bila želja, da delam nekaj v smeri z strojništvom ali pa predvsem energetiko, da je nekako vsaj malo povezan s tem, kar mi počnemo, in pa da mi omogoča ta študij, da jaz zraven delam. In sem pač, to je bilo kar dosti želja, je kar težko in sem najdel v bistvu gor v Avstriji na Gradiščanskem, to je čisto en majhen kraj, Pinkafeld, ki mimo njega padeš, ki se peleš na Dunaj, kraj, ne vem, Kamengaš, bom rekel, nek smo li iz Mengša, ki ima v bistvu FH, oni pravijo, to je v bistvu kot neka Fachhochschule oziroma kot neka taka tehnična univerza. University of Applied Science, to je v bistvu univerza za trg, za prakso, ki ni, rekel, v tem smislu tako akademske narave, ampak te učijo znanja praktičnega, ki ga rabi trg, industrija, podjetja. Jaz sem tam gor najdel program, v bistvu trajnostni energetski sistemi, ki je v bistvu zajemal eno tako zgodbo, se pravi sonce, voda, biomasa, vse te stvari, ki so mene v bistvu tudi zanimale. In sem rekel, Mihael, zdaj imaš le opcijo, da nadgradiš svojo izobrazbo, hkrati ti bo to pomagalo nekaj za tvoj posel, če ne drugega boš dobil nek mindset, nek pogled na svet. Pa širino. Širino, definitivno. Ja, širino. Jezik sem se naučil, programi v nemščini, rekel 80%, 90%, ostalo angleško. Sem se to naučil do te mere, da pač lahko komuniciram kakor toliko brez težav. Pa delo sem lahko zraven. To je bilo v bistvu za vikende, sem jaz hodil vsak drug vikend, petek, sobota. 250 km sem se odpeljal, smo tam imeli program, pol zvečer smo šli na kakšno pivo, ali pa smo se učili, če smo imeli izpite, drug dan spet in potem domov. In po, ko sem jaz to v bistvu, ta študij, potem sem pa res že pol delal sporedno. Je bilo v bistvu delo 2/3 študije, 1/3. In ta faks mi je omogočil, da prvič sem to lahko delal, pa da sem ga tudi uspešno zaključil, ker je bil narejen tako, da so pač vsi moji sošolci imeli službe, vsi kolegi so bili v bistvu zaposleni in skrati imeli družine in vse ostalo in je bilo res temu prijazno.
Lahko sem imel to opcijo, da sem zaključil šolanje do neke mere, ker sem si ga jaz zamislil, da bi ga rad imel kot zase in pa še hkrati se upeljal v delo v firmi. Kako si bil pa star to? Se pravi, jaz sem šel, to sem jaz slab z leti, ne. Se pravi, ko sem bil 19, sem šel na faks, pol sem tisti faks, ki 3 leta, sem 4 leta delal, ne, logično. Ja, treba izkoristiti. To je tako, ne. Po sem pa šel na ta +2, ki sem ga pa, se pravi, sem bil 23-24 let star, ne, ki sem se upisal +2, pa sem v bistvu ta 2-leten program, mislim, da tudi 3 ali 4 leta delal. No. Jaz sem vse izpite naredil. Potem sem se pa za diplomo odločil, da bom delal en razvoj enega kurišča za pečine, to je bilo pa pač diplomsko delo. Oni pravijo v bistvu diplomsko delo, v bistvu je to pač druga stopnja, ne? Ampak v Avstriji ima malo drugačne nomenklature, poimenovanja tega, ki pri njih je, zakaj si gre, ne? Pri njih je diplom inženir, ne? In tudi če je zdaj to druga stopnja, si ti magister, je to pri njih neka marka. Če si ti diplom inženir, to že desetletja nekaj pomeni, ne, v nemško govorečem svetu in so oni pač sploh v teh fakultetah, ki so bolj, rekel, praktične narave, to ohranili zato, da trg ve, v bistvu, kaj ti prinašaš, kot kakšno znanje in vrednosti prinašaš, recimo zaposlenemu. Kakšne dodane vrednosti? Delodajalcu. Ne. In sem jaz naredil eno tako kurišče za lončene peči. Razvili smo v bistvu od urad do voda v zraka, do samih elementov smo vlivali iz nekega šamota in je bil to kar en tak zalogaj, ker sem jaz pač tukaj tudi sodeloval, seveda tle mi je oče grozno pomagal, tudi kolegi moji iz firme, iz branže so v bistvu dobil merilne naprave, so mi pomagali z dimnikarji, da sem lahko sploh, rekel, meritve pol naredil, mi smo pol merili, rekel, emisije, delce v samih dimnih plinih, da smo pol ugotovili, da je naš produkt v bistvu dejansko zelo učinkovit, da imamo zelo velike izkoristke in zelo lepo zgorevanje. Je pa to res ni bila stvar, ki bi lahko rekel, po teh modernih metodah v mesecu 2 spišeš, zagovarjaš in je tvoj študij zaključen, ampak se je pol to kar razvlekel. No, tak resen projekt. Pa je ta projekt živ? Je prišel v realnost? Ali... Zdaj, če poštejem povem, so z Atom tako zmenjena, da ko bo šel v penzijo, da bo delal na njemu. Je živ. Tisti en primer, prototip je živ. Ne? In ga lahko zdaj, če sem videl, sedeva ga lahko zakurva in merva in vse. Ampak bom tako rekel, je stvar toliko kompleksna, ratala na konc, ker sem jaz pol res hotel stvari spimpati, sicer, da je v tej fazi, kjer je zdaj čist predrago to spravljati v neko resno proizvodno, ker je, bi rekel, preveč detajlov in tako, in tudi trg, niso zahteve trga take, da bi tako visoke verjetno. Mogoče bomo to še čez 10-15 let potegnali z predala, pa bomo rekli, imamo dober ground. Ja, 20 let nazaj sem vedel, kam gremo. To je to, no. A veš, kaj že ta rek, ne? Najmočnejša ideja, kateri je nastopil čas, a veš, ne. Čas mora biti, ne. Imaš lahko super idejo, sam če ni čas, ta prav. Je pa to ena taka luštna stvar, en tak projekt, ki sem prav z veseljem ga delal. Še enkrat le res oče mi je veliko pomagal z idejam, z realizacijo, da so to pri nas sodelavci v soboto rezala šablone, delala neke reže za zrak, prepirala, pa kurla, pa merla. Luštno je bilo. Ja, se je slišati, da je lep spomin. Dobar, ja, to je bil en tak bonding moment, no. Se mi zdi, da... Je bil, ne? Ja, fino je bilo, no, ker sva... A veš, kako je, ne? Ker je to proces v podjetju je zmerno pleten še en, ne? Ali je to stranka, ali je to nek dobavitelj, ali neki maili letijo, pol je skozi neka dinamika. Takrat sem rekla, le si dobiva v soboto, lej po zajtrku bova kao spila, pa pol je to trajalo 2 ure ali pa 8, se nisva vedela, ne, mi da so tam čarala, ne, po domač povedan. Ne. Ja, to je bilo vole. Tako, pol so dala pa to, pa so dala pleh odrezati, pa ni pasal, pa so dala nazaj. To je bilo pač, a veš, ne. Je, igraš se. To je pač diplomska naloga, ne, ki to prenese, ne, ki ni komercialen projekt, ne. Če bi to delal posel, bi že zdavni zaprl. Ne. Ja, dejstvo. To ne gre tako, ne. Pečarstvo. Ja. Ne, meni se najbolj zmeraj fascinanten zdi, ka
Veš, ki so pri teh študijih, pa to, ne vem, nekdo, ki je magister prava ali pa magister uprave, ali pa, ja, to so ljudje z znanjem, Pa imaš pa enega mojstra, ki bo ti mogoče rekel, da je naredil 3-letnike srednje šole, Imamo pa kar občutek, da on pa nima znanja, A v resnici, ali pa ne vem, jaz sem imel sam proba tudi branžo, recimo v visoki kulinariki, Okay. En kuhar ima lahko, recimo, moj zelo dober prijatelj, ki je, ne vem, trenutno, mislim, da je še vodja slovenske reprezentance kuharske, ima na primer narejeno samo 3-letno gostinsko šolo, Sem tukaj, on knjig pa časa vložil to noter, bi bil lahko doktor kulinarike. Verjamem. Podoben je pa v 100%. obrtništvu, Imaš ti mojstre, ki ne samo da rabaš znanje, ampak ti moraš, recimo, sploh prekašamo lepilo. Kot tvojega zapestja, moč pritiska plazme na to lepilo, da ti res lepo potegneš, da to res lepo paše, da to, ali pa ti, ne vem, s čim režete, pri nas veliko s flexom delamo. Ja, dobro, imamo mi cikolarje. Kako ti s flexom to lahko delaš? Kakšne so te ročne spretnosti? To je ogromnega znanja, ki ga ti ne moreš prebrati, ampak ga moraš oddelati. In napake narediti. In meni se škoda zdi, da se te stvari danes v tem času, ki je vse, to, kar so se že prej pogovarjali, pa digital, pa gor, pa dol, da ljudje imamo občutek, ne vsi, ne bom posploševal, ampak da se še premalo ceni, da so imeli včasih ti mojstri več spoštovanja, ki ga imajo pa danes. Se je tukaj tudi upad zanimanja za poklicane. No, in moje vprašanje iz tega sledi. Koliko težko je danes dobiti dobrega pečarja, da ga ti zaposliš? Ga ni, ne obstaja. Ga moraš vzgojiti. Moraš ga vzgojiti. Ja. A veš, koliko časa pa to traja? Zelo odvisno. Odvisno, ker tudi samo pečarstvo, zdaj, mislim, jaz se strinjam s tabo 100%. Ker jaz imam spoštovanje do čisto vseh poklicev, ker če poklic obstaja ali pa neka dejavnost, to pomeni, da jo družba rabi. Se pravi, vsak izmed nas omogoča, da življenje teče, da mi lahko normalno funkcioniramo na poslovnem, na privatnem nivoju in ni poklica, ki je, bi rekel po domač povedan, brez veze. Vsaka stvar, če obstaja, ima neko publiko ali neko potrebo, ki jo pač zadovoljuje. To je 100% res. Je pa res, da tukaj je zelo velik prepad ratu med temi rokodelci ali pa temi fizičnimi deli, obrtniškimi in pa nekimi, bi rekel, tako bolj šolanimi poklici ali pa nekimi bolj čislanimi poklici. Ne verjamem, da je tudi po celi Evropi tako ali pa po celem svetu tako. Odvisno zdaj, tudi družba zelo vpliva na to. Mi smo v bistvu en del te zahodne družbe, kjer se je sistematsko pa pejt na faks, pa da ne boš umazan, pa da ne boš cel življenje delal, pa boš zmatran, pa boš pri 40-ih zgaran, pa ne boš mogel. Pejt na faks, boš gospod, boš učen, pa te bojo vsi spoštovali, pa dobro plačo boš imel, fajn avto, vikend, pa lepo ženo. To je bil, Ja, to je bila dogma, to smo verjeli. To so nas šopali. Ja. In zdaj, enim to rata, seveda, vse to, kar sem naštel, ampak ni pa res to, da pa, če si pa ti rokodelec ali pa obrtnik, pa da ne moreš svojih ciljev doseči ali pa svojih želja. Ker definitivno je lahko tudi tukaj zelo lep del, pa zelo tudi v redu plačan, se tudi ni to, bi rekel, ampak nismo pa tam, kjer bi si želeli biti, da bi rekel, da je to nekako v nekem ravnovesju. Ker jaz sem zmeraj rekel, recimo obrt, ali je to predvsem gradbeništvo, oziroma gradbena poklici. Dejansko pač mi rešujemo probleme ljudi v vsak dan. Ali je to električar, vodovodar, pečar, ali je to parketar, ali kdorkoli pač upremlja dom. To vsak rabi. To vsakodnevno ti hodiš po tleh, vidiš bele stene, voda ti teče, peč ti gori, elektriko imaš. To so osnovne potrebe. In to, nekdo, ki ti to uredi ali pa popravi ali pa ti neko rešitev najde, mislim, da je tak človek vreden spoštovanja, lih toliko kot nekdo, ki ti bi rekel, ali je to profesor, ali je pravnik, ali zdravnik, ali kdorkoli drug, pač rešil ti je življenjsko situacijo, ki si jo imel, bivansko recimo, nekdo te pa pozdravil, ali pa te naučil na fakulteti. Vsi so spoštovanja vredni. Meni je rekel en gospod
starosta gradbeništva z tega našega konca, ki delajo tudi pač večmilijonske investicije. Sedim pri njemu doma, ki bomo pač adaptirali ene stene in se pogovarjava in on meni pravi, veš, kva ti povem. Prav, za moje pojme sta v življenju pomembna 2 poklica, ali pa najbolj pomembna 2 poklica. Okay. En je zdravnik, ker nas zdravi. Ja. Prav, drug je pa gradbenik, ki dela stvari za 100 let in mi v tem živimo. Lepo. In sem rekel tako, zanimiva perspektiva. Ja, zelo. Zanimiva perspektiva, ker na koncu tudi, ne vem, če se obrneva to, kar si prej izpostavil, ja, veliko je odvisen, z katerega konca sveta si, Klev Gloman ima vlogo, se pravi dom pa klima, v kateri živimo, je definitivno zelo povezana. Starši so influencerji, za nas, ki smo mladi, oni nas usmerjajo. In Slovenci imamo ta svoj dom, vsaj kukar je meni do zdaj znanga, imamo še nek poseben odnos do njega. Ja, bi rekel lahko, da še. Ja. Še, ja. Poudarek na še. Vprašanje je, koliko časa. In je res zanimivo, kako ta gradbeniški sektor si fizikalac, po domače. Ja, dejansko, ja. Ustvarjaš pa nekaj, kar ljudje živijo vsak dan. A veš, dom je imel zmer, bi rekel, v preteklosti en tak zelo simboličen pomen. V dom si se rodil, v domu si odrastel, potem si od doma odšel ali v vojsko, ali na študij, ali za delom, potem si se domov vrnil k staršem, na obisk ali živeti nazaj. To je zelo velika simbolika. In dom je pač v pesmih ali pa v literaturi ampak dom neka pač bi rekel vrednota ali karkoli, ampak dom so stene, dom je treba zgraditi. Ampak srce doma je bil pa zmer kurišče. To pa ja. Kako pa ti vidiš vlogo danes kamina v sodobnih hišah? A veš, da zelo tako, res čustveno in simbolično. Ker zdaj v bistvu, ko smo rekli, dom sam po sebi, včasih je bila to kmečka hiša ali pa neka, rekel, mestna hiša. Zdaj so domovi, rekel, moderni objekti z vso tehnologijo, z smart home sistemi, z vsem tem. Vse živo je. Vse živo je. In jaz vidim kamin kot en stik z naravo pa s preteklostjo. Kamin ali pa peč ali pa štedilnik mogoče v kuhinji te vrne malo ven iz tega digitale, iz teh vseh gadgetov, dodatkov, oprem, sistemov v tisto, da si ti spet pristno povezan z naravo. Ker ti, recimo, če govorimo o tisti najbolj pristni stvari, kamin, peč ali pa štedilnik na drva, ti moraš drva imeti, oziroma si jih moraš priskrbeti, jih moraš nasekati, jih moraš ti sam prinesti, zložiti in zakuriti. To ti noben app ne bo naredil, to ti nobena smart home sistem ne more narediti, to moraš ti narediti sam. In to, če ti to vzameš kot en ritual, kot en obred, ko prideš domov iz službe ali pa zjutraj preden greš, te to lahko zelo pomirja. Ti to da en signal, zdaj sem jaz domov prišel, v svoji družini, sem zakuril kamin, zdaj smo vsi skupaj, smo doma, dom dobi eno toplino, ne rabiš niti televizije prižgati, ne rabiš, bi rekel, scrollati po social media, ti se usedeš s svojo familijo pred kamin, gledaš ti ogenj, igraš se družabne igre, se pogovarjaš, vsak ima tisto zgodbo dneva zapovedati. In če zraven kamina to narediš, mislim, da lepš ga ni. Tako nekako. Pač, seveda so to še zmeraj ogrevalne naprave, ki imajo svoje tehnične lastnosti, ki imajo svoje bonuse, ki imajo v bistvu prijeten vpliv na počutje ljudi, na to klimo v prostoru. Neko grelno telo, toplo, ki v prostoru, pač bi rekel, vpliva pozitivno na počutje. Ampak jaz mislim, da v modernih domovih je tle bolj ta vloga. Arhitekturni kos in pa emocionalna zgodba. Ja, se popolnoma strinjam. Ta stik z ognjem, malo misteriozen, večanje, poznam to, ki je star, kakor je človek. Ja. Toplina, ki jo daje, je zagotovo čist druga. Mislim, imamo na Dolenjskem imamo eno hišo. No, imeli smo krušno peč, veš, to ne vem, staro od 30 let. Klasika. Ja, sicer smo jo podarili, Ker je bila prevelika, Ja. Pa čez pol sobe.
Ja, sej to je. Bila je pa, ker so bila v bistvu, jaz z bratom majhna, no, jaz imam ful lepe spomine, kaj mami zaukrila, pa si se na peču lego, pa dober, sej čar peči je bilo to, da te malo rad pekel, pa šel malo dol, pa šel malo nazaj gor, pa to šel je igra, spet malo dol. Ja, to je del igre. Ja. In, no, zdaj imata pa v bistvu starša, imata pa tudi velik kurišče, no, in ogenj, ja, super je imeti toplotno črpalko, zato da je kopalnica temperirana, da so spalnice temperirane, da so termostati, da je primerna temperatura za telo, zato da ti pomaga, bla, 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 ampak mislim, se ne moram lepš povedati, kaj si no. Se zelo strinjam. Zanimiva zgodba je recimo, tako, ko se s strankami pogovarjaš, nekdo, ki je že imel v svoji mladosti stik z eno tako zgodbo, ko imaš ti, s krušno pečjo, jaz njemu ne rabim skoraj nič več razlagati. On vse ve. Jaz moram sam z njemu pogovoriti, kakšne ima želje, sliko mi mora pokazati, kaj bi rad, pa sva, v bistvu uvod sva čist preskočila. Ne. Nekdo, ki pa s tem ni imel stika, mu moraš pa še v bistvu povedati, kaj to sploh prinaša, v smislu tisto, kar številke ne popišejo. Kako pa to narediš? Recimo, ne vem, nekdo... Najlažje, če pozim prideš k nam, pa te zraven peči postavim, ker je zunaj -10, pa se usedeš zraven, pa te je že veliko več jasen, ker v salonu gori ena ali pa dve. To je tisti feeling. Ne? Ali pa rečem, če si kdaj na Gorenskem, kakšni domači stari gostilni, tam v Vogalu je na zelena lepa reč, to je krušna peč. Ne? Naslednjič, ko bo šel direkt za uno mizo, ko boš v smučanje zraven peči, ne? Še videl, ko bo lušten, ko boš tam premražen prišel, pa te bo pogrel, pa te bo cel telo, rekel, s to toploto. Zanimiva je ena zgodba, rekel, mamica je enkrat rekla, ko smo se lih za eno peč menili, rekla, lejte, mi imamo novo hišo, super, tako kot so rekla, talno, top, vse dela. Ja. Vse imamo na aplikaciji, ko se peljemo z leta po zim, mi se lepo gledamo, kaj se dogaja. Ampak otroci pridejo vsi mokri, vsi premraženi, jaz jih ne morem na tla položiti, da se pregrejejo. Jaz jih dam k peči za 5-10 minut, da se pregrejejo, da tiste v bistvu v reku mokre cune dajo stran, da se pregrejejo, pa gremo pa pač potuš, pa zrihtec se, a ne za spat. In je rekla, to jaz ne zamenjam za nič, ker to je res tist, v reku, neprogrešljiv doprinos. Ne? Ja, pa ta element, recimo, midva kot očeta, ne? Ja. Ne greš pa zjutraj zakuraš, da se sine pa partnerka zbudita, da je že toplo, da... A veš, počutiš se... Ja, ne, z vidika tako vsakodnevnega življenja, mislim, nikoli nisem toliko dober tega videl, kot si zdaj to predstavil. No. A veš, zgodba je, se pol vidiš, da ti je čist kristalno logična. Ampak pač točno to je, ne. Ti recimo mogoče kot rekel, oče družine, ti moraš skrbeti za bi rekel, svojo družino, da je na toplem, da je na varnem, da je vse tako, kot mora biti. Take osnovne potrebe so. Tako, in ogenj je vedno bil, že pradavnini, tista osnova. Dajo je varnost, se pravi divje zveri, ognje so se bale, si jih odgnal. Dajo je toploto, da si imel preživetje. In pa pripraviti je hrano. To so najbolj osnovne stvari. Ne? Mi smo v bistvu, mi imamo to nek zapisano, ne? Nek vseb. Samo pač zdaj te distrakcije z vso tehnologijo so to porinile na totalno obrobje. Ampak ni naključje, da recimo na enem pikniku ali pa na enem druženju zvečer na konc, ko je že tema, se ogenj zakur in samo tiho 10 ljudi lahko samo v tišini gleda tisti ogenj. Noben ne rab sploh nič reči, pa ni čuden. Vsem je super, ker ogenj je del te zgodbe, tak močen element. Mi smo ga sam ukrotili pa spravili v eno, bi rekel, obliko, ki je za moderne domove primerna. Drugače pa prodajamo staro zgodbo. Ja, več 1000 let staro. Točno to, ne. Zdaj nismo se vi tega zmislili, samo pač v moderno formo, ne. V varno formo. Ogenj, če ni pod kontrolo, je pa nevarnost. Ne. In to je pa tudi tisto, kar je treba biti pozoren. Jaz si kjerkoli stvar, če ni dobre kontrole, je lahko nevarnost. Tudi preveliko gledanje televizije. Definitivno. Čeprav se ne upečeš, pa bilo boljše, da pse. Jaz pravim, največkrat so ideje, bomo imeli kamin, bomo imeli pa gor televizijo. Jaz sem rečel, ne, to sta dva čist premočna elementa. Vsak rab svoj fokus, vsak rab svojo zgodbo in predvsem sta pa čist diametralna. Ogenj, televizija ti obljubi vse, ne. Vse gre gor, ne. Kamin ima pa samo eno zgodbo in skozi isto, ampak tako. Ta pravo, ne. Skozi je isti film. Globoka je. No. Skozi je isti film, ampak vsakič je drugačen.
Minimalno. Ja, noro. Kako simple stvari se hitro pozabijo, pa kako resnico res bistvenega pomena za kvaliteto življenja. No? Seveda, zato ker ti si pozoren na tiste stvari, ki veš, da jih rabiš. Kuhno rabim, da si bom kuhal, potem rabim pomivalen stroj, da ne bom rabil na roke pomivati, pralen ga rabim. Gretje rabim pa tako, da me učim en dela z njim, se pravi, moram imeti toplotno ali pa nekaj tacga, da bom jaz klik to naredil. Pa ugotoviš, da dom je več kot to. Dom je počutje, ki ti prideš. Kolikrat imaš težek dan v službi ali pa na cesti, rekel, neke težave so in ti prideš domov zmatran. Koliko je važno, da ti v tisti prostor stopiš in je to, bi rekel, tvoji ljudje, ki jih imaš rad, pa še ambient, da te pač pomiri, da ti rečeš, ok, zdaj sem pa varno v pristanišču, tukaj je pa vse lepo in prav. Ja, zagotovo. Mislim, na koncu moraš pa itak, ti lahko tudi kamin imaš, treba ga zakuriti, pa to ceniti, pa videti priložnost v temu, ne da imaš tam en kamin, pa ne gori. Tako je, ne. Kamin, jaz zmer pravim, mi delamo kamine zato, da delajo, ne. Doskrat pride stranka pa reče, ja, pa mi bi imeli pa kamin, zato, ker ga je arhitekt narisal, pa res bo lepo pasal, ampak sploh ne vem, ali bomo kurili ali ga ne bomo. Pa imaš tle dve zgodbe, ne. Eni ga res ne. Ene pol srečaš, ne vem, čez 3 leta pa prav, mi ga skozi kurimo, to je noro, ne. Jaz nisem mislil, da kurva, ne, ampak meni je to zdaj pač, jaz ne morem, da ga ne bi, ne. Čim je 10 stopinj pa malo hladno, jaz takoj, ne. Različno, to je zelo, različno, ne. Zato jaz bi rekel, vprašam ljudi na začetku, kako vi živite, ne? Kakšen je vaš življenjski stil? Kako vi funkcionirate čez teden, za vikend, ali ste doma, ali ste skozi na izletih, ali boste to uporabljali, ali ne boste, ker na podlagi tega ti lahko pač priporočim pravo napravo za tebe, ne? Neke stvari so boljše zato, da se uporabljajo konstantno, neke stvari imajo zelo hitre efekte, lahko pač zakuraš enkrat na teden, pa bo stvar, bi rekel, upravičila pričakovanja. Ja, zagotovo, ja. Najrajši imam polno, sej v bistvu rabim sam za 2-krat, 3-krat zakurat, sej ne rabim nič tako resnega, kar nekaj sam to, da je. Kakor sem jaz nazadnje vedel, tudi v avto, kaj je sam za do trgovine, pa do lekarne, pa za hmaš, ne. Ni isto kot kombi. Ja, ampak tudi mora imeti tehničen pregled narejen, ker drugač ne sme na cesto, ne? Čeprav sam do sosede na kafe pa do najbližje trgovine. Ne? Tako tudi pri naših napravah, tudi tisti, ki se 2-krat kur na let, pa se pol ne 2-krat, se 20-krat, ne, mora imeti vse, kar potrebuje za dobro in varno delovanje, ker drugače je to lahko nevarno. Pa nima zadovoljstva. Ne? Če kamin ali pa peč, če je to kvalitetno narejen, pol tudi dobro dela. In tako je, ne. Nekdo ima 30-40 let staro peč, ki je že dotrajena, pa je že malo zmahana, pa bi bila malo servis. Ampak ta človek to peč kuri vsak dan, on jo pozna tako kot sebe. On točno ve, zjutraj je -10, tole danes bo zalaufal v 0. On točno ve, danes je pa dež, pa 10 stopinj, danes bomo imeli pa težave. Če daš nekoga drugega. Zakaj bo imel težave? Zato, ker so druge razmere. A tlak, o čem govoriva? Tlak, govoriva o zračnem tlaku. Kako dimnik potegne zrak, ne? V bistvu tle peč sama po sebi niti nima toliko vpliva kot pa dimnik sam, ne? Ker dimnik v bistvu dela na naravnem vleku, ne? In idealne razmere so hladno, pa visok pritisk, se pravi jasno vreme, ne? To pomeni, da nič dol ne tišči, zunaj hladno, noter je toplo in se vzpostavijo termodinamične razmere, ki omogočajo, da ta bi rekel, peč ali kamin zagon, tisti štart, ki je najbolj kritičen, naredi brez težav. Če pa to nek jesenski popoldne, ko je dež pada, pa megla je, pa toplo je, recimo za razmere peči je 10-15 stopinj toplo, ne, takrat je pa težko zakurati lahko, ne. Imaš težave, se moraš lotiti tega malo z večjo. To je tako, kot speljati naravnost ali pa v klance spraviti. Zdaj imamo tiste hill assiste, ki te drži avto, ne, ampak v starih avtih, tisti, ki vemo, ki smo jih vozili, ne, druga je zgodba. Takle klanc speljati. Ročna pa sklopko kurt, pa gremo. Pa isti avto, ne. Sam druge razmere imaš na terenu, ne. Na ta način nekako bi lahko to opisal, no. V bistvu, če ti imaš lahko Rolls-Royce od kamina, če z dimnikom nisi dobro naredil, oziroma da ti niso svetovali primerne vgradne dimnika,
Ja, imaš težavo. Ne? A mi lahko razložiš, kateri elementi so bistveni pri planiranju kamina? Na kaj mora biti človek pozoren, naprimer, ne vem. Lahko ti dam primer. Okay. Meni je zmeraj luštno delati na kaj stadijih. Komod. Mi imamo zraven hiše zdaj teraso od doka 55 kvadratov. Dobro. Terasa bo, se pravi, mišljena je to za letno zimsko porabo. Bo zaprta, ampak ta stena, ki bo steklena, ne bo to zdaj iz teh večjih profilov, ampak je bolj ta prehodna, se pravi, toplotna izolativnost ni bo kaj kva. Ok, razumem, ja. In jaz bi si zdaj v tem prostoru želel kamina. Dobro, zdaj pa kaj rabim? Ja. Malo se mi zdi, da zna biti izziv dimnik, ker je to med hišam. Lahko ti pa tudi sliko pokažem, ker to je resno vprašanje. Bova rešila. Kako se ne jaz imam zdaj en prostor, ki bi rad, da ga pozim takrat, ko pridem noter, a ne, ker drugega ogrevanja ni, ker je v bistvu betonska plata, da je to relativno, da hitro ogreje, da je preprosto za vzdrževanje, kako bi se zdaj bomo mi tega lotili? Ja, zdaj tle je v bistvu res fino je, ne, da mi kot pečari, da imamo čim več inputov od stranke. Ne. Če je to v fazi načrtovanja, so to načrti, če je to v fazi gradnje, so potem to ogledi ali pa neki razgovori, sestanki z nadzornimi gradbeniki. Mi moramo vedeti, kakšno je stanje oziroma kakšno bo stanje. Potem pa pogovor. Ne. Zdaj ta tvoj primer je dosti specifičen, ker je pač zasteklitev zunaj nek tak prostor, ki je v uporabi, rekel, lahko zimsko letna varianta in tako naprej. Zdaj, kar je zelo pomembno, ja, jaz pravim, preden se sploh začnemo pogovarjati o kaminu ali pa peči ali pa kjerkoli napravi, se moramo pogovarjati o tem, kakšne so želje. Se pravi, ti si želje povedal. Ne, da bi rad da bi hitro segrel. Iščem slikco, da si už znal predstavljati. Da boš hitro lahko pač ogrel ta prostor, da ne bo zahtevno za vzdrževanje, da boš imel verjetno enostavno uporabo. In potem v tem primeru recimo bi bil en kamin s kaminskim vložkom neka taka prava zadeva. Ne? No, sicer tole ni glih dobra slika, ampak približno si už pa znal predstavljati. Z vsega se. Aha, vidim, ja. Aha, ok. Se pravi ta del, ki gre naprej. Ali tlele, kaj stojiš? To je, se pravi, klej na tej strani je že hiša in je to odprt, klej od spredi imaš polje pa še travnika. Ne? Vidim, ok. Sam ta je... Ja, zdaj recimo, to je zdaj spet, evo, slika pove 1000 besed. Meni se je zdaj odprl marsikatero vprašanje. Ja. Govoril si mi ene par alinejc vprašanja iz tole sliko. V redu, zdaj mi, da sem videla, da je to lesena konstrukcija, se pravi, takoj meni zazvoni en alarm, požarna varnost. Mi, da mora pri dimniku in pri kaminu dodatno biti pozorna na odmike od lesene konstrukcije, delati preboje večje kot pri betonskih ploščah in tako naprej. Zdaj recimo v tem primeru, kar si zdaj le meni pokazal, v redu, to bo nek prostor, ki je dokaj odprt, dokaj velik. Vi tam ne boste, rekel, konstantno si predstavljam, da ali boste to tam, rekel, to ni dnevni prostor pol, da boste... Ja, v bistvu, mislim, zdaj le trenutno to je v zgodnji fazi. Ideja je imeti pač orang kuhno noter, veliko sedežno, zato ker v hiši živiva z bratom, ki ima oba mlade družine. Se pravi, ideja je vikend, nedelja, zakuraš kamin, če je zima, zakuraš kamin, ful imamo enega prostora, lahko skupaj skuhamo, tako da je tak malo bonding, pa lahko vsaka družina zase to uživa, je pa prostor tako velik, da če se nas, recimo, če se vsi zberamo, imamo kaj en tak majhen prostor za druženje. Jaz smo pravim tako kaj en community-based. Razumem, ti common rooms. In pol bomo imeli, recimo, ne vem, bo platno, ne bo televizija, ampak bo platno, ker jaz sem ful filmofil, rad gledam kvalitetne filme, rad gledam pa tudi kvaliteta noga. No, super, evo, to take rabimo, veš, ne. Recimo, evo, to je zdaj tisti del, ki je bil v bistvu zelo ključen. Ti si meni zdaj razložil, kaj boste vi počeli. Ja. Zato je tisto prvo vprašanje, kako vi živite in kako bo ta prostor živel z vami in kako bo ta kamin ali pa peč, kako bo to se ukomponiralo v vaš vsak dan.
v redu, vi boste tam ta prostor uporabljali za druženje, se pravi, se boste tam zadržali dalj časa, ogenj bo en element, ki bo to popestril, ki bo tukaj pomemben vizualno in toplotno in tako naprej. Tako da bi pač v tem primeru prostor je dokaj odprt, velik, ne, v bistvu ni nek majhen prostor in je tukaj potem v tem primeru dal en kamin na drva s kaminskim vložkom. To pomeni, da imamo ogrevanje na 3 različne načine. Ko boš zakuril, bo ogenj po 5-10 minutah začel dajati skozi steklo. To je prva toplota, hitra toplota. Ko boste vi noter prišli, mogoče bo hladno, če se rekel toplotna izolacija ne bo na najvišjem nivoju tam in bo treba hiter efekt. In to je ta hiter efekt, da bo hitro, da je toplo. Da je toplo, da vam je prijetno, da se vi tam razkomotite, da pa reče, ok, zdaj pa že lušten, zdaj pa lahko, ne vem, da se pa damo jakence dol in zdaj smo tako na easy, ne. Potem imaš zračnike na teh kaminih, ki v bistvu čisto naravno kroži zrak med prostorom in notranjo komoro kamina. To pa pomeni, da v bistvu ti segrevaš zrak. Zrak pa je medij, ki kroži v prostoru. Se pravi, na ta način bova dosegla, da se bo ta prostor, ki je dokaj velik, pregrel tudi na unmu drugemu koncu tam dol v vogalu, da se bo pač ta toplota razporedila po prostoru. Hkrati pa kamine, recimo pečari, ki jih delamo tako, ko se zagreje, spravim, no, to je ena čisto posebej tema. Kaj je dober kamin in kako ga obzidati? Ne? Ga obzidamo na način, da tudi ta masa, ta obloga se segreje. To je pa tista toplota, ki je trajna. Se pravi, mi ujamemo del te toplote v ta material in to potem seva. Ne? V bistvu, ta kamin se to je šamot. Šamot, v bistvu so šamotu primerljivi in še bolj dodelani materiali. No. Po nemško se reče to kamin bau plošča. Ne. Če rečemo kamin, ne, pa bau, ki je gradnja po nemško, ne, to je v bistvu prav plošče, ki so optimizirane za gradnjo kaminov, ki imajo ustrezno gostoto, ustrezno prevodnost in so namenjene prav za ta namen, da optimalno akumulirane. Ker če ti preveč obzidaš nek kamin, ga ne boš niti pregrel. Ne. Mi bi lahko na koncu rekli, v redu, damo kaminski vložek, pa zabetoniramo okoli njega 10 cm steno. Nikoli ne boš pregrel. Ja, nič ne bo. Ne. Ti boš tisti kamin hajcal do konca, ne boš tiste stene pregrel, ker je preveč masivna. Ne. Moraš tle loviti nek optimum. Ne. In ta obloga, to je pa tisto bistvo, kaj jaz pravim, kaj naredi dober kamin. Ne. Na koncu ne, so en kup enih detajlov, ampak da imaš ti to prijetno toploto. Te toplote ti ne more dati knauf. Se pravi, mavčno kartonske plošče, siporeksiton, tudi ne, ker je pač to lahek material, ti moraš imeti maso. Šamot, rečeva šamot v tem primeru in primerni ali pa primerljivi produkti pa to zagotavljajo in to je pa tista toplota, ki pride pol, ki ti nehaš kurati, bi pa film gledal. Ja, ogenj ni več v fokusu, tebi pa kamin seva toploto. Kot hiše na morju, zvečer se skladi kamen na steni ene stare primorske hiše, je pa segret in daje. In to je ta princip. In to sevanje je pač v bistvu za človeka pa najbolj prijetno. Ne? Mi nismo, jaz pravim, to je recimo, to me je oče naučil, ne? Sem se v bistvu kar dosti teh njegovih punchlinov naučil, a veš, ne? Ja, mi nismo ljudje, ki smo na prepih narejeni, ne? Se pravi, da nam topu zrak v glavo tako le držiš, ne boš se dobro počutil. Mi smo na sonce narejeni. Sevanje, to je tista prijetna toplota, ki nam ugaja. Ne? In ta toplota je primerljiva sevanju sonca. Ne? To je tisto, ki ti daje to ugodje. Ne? Nežno, pa trajno. Ne? In ko boste vi gledali zvečer film, vam bo ta kamin, vi ga navte kurali, ker gledate film, gledali ga tudi navte, ker gledate pač film, ne? Ampak on bo pa še delo za vas. Ne? Potem so pa na tem, da imava tip naprave, potem mora pa v bistvu, so pa tiste najbolj važne stvari, ki jih ljudje dostikrat pozabijo. Ne? Da kamin ni sam hladilnik, ki ga pripeleš, pa še za hladilnik rabiš štekar med blizu. Ne? Ja, pa vodo. Ja, tako recimo. Ne? Ampak rabiš še pač support sisteme, se pravi, to je pa dovod zraka, pa dimnik, ki sta v bistvu del sistema. Ne? Jaz pravim, da vsak kamin ali pa vsaka peč se začneta na zajemu zraka, ki je pončajno na fasadi, neka rešetka, pol je ta kanal, ki dovaja ta zrak v samo kurišče in pa potem cevi, ki preklapljajo na dimnik in pa dimnik gor. Ne. Se pravi, naš sistem se začne na fasadi in konča na strehi gor, čist na vrh, kjer je konc dimnika. Ne. In to vse moraš pilati v zgodbi, da jaz rečem, ali pa, evo, zdaj imamo pa kamin, ki je vse kljukce, ta stvar funkcionira, ne. Ker mi vedno delamo
za, mislim, worst case scenario, za slabe razmere. Recimo, zanimivo je to, na nižji nadmorski višini so ful boljši pogoji, kot pa v hribih. Zato, ker imaš več atmosfere nad sabo in je ta razlika v tlaku boljša. En kamin bo v Kopru delal, na Pokljuki ne bo. Na isti situaciji skopiraš. Zato, ker je tam večja masa zraka in je v bistvu ta termodinamika in tlačne razlike dimnika so bolj ugodne razmere. Kako pa rešiš to? Ja, tako da recimo na višjih nadmorskih višinah moraš projektirati više dimnike, večje preseke, bolj si pozoren na to. Po domače bi temu rekli, če ti nekdo na Primorskem reče, ja, imamo pa dimnik že imamo, ampak je mal kratek, pa greš, pa pogledaš, pa zračunaš, pa preveriš, pa mal se še, bi rekel, zreš nazaj v svoje projekte, pa rečeš, ja, bo šlo, dočim tega na nadmorski višini 1500 rečeš, smo čez mejo, oziroma ne vemo. En dan ja, en dan ne. In jaz pa rečem, lejte, dajmo narediti tako, da bo vsak dan ja. Ne en dan ja, en dan ne. Pa za zihraca, ne. Tako, to je tako, kot zdaj rekel, zdaj ti jaz prodam avto, ki bo 5 dni na teden bo žgal, en dan ne bo, en dan pa ful s težavo, A je to un dan, ki ne bo žgal tista nedelja, ki ga noš rabo, ali boš lih takrat ga krvavo potreboval, pa ga ne boš mogel žgati. To je tista stvar. Se pravi, dimnik, dovod zraka, potem je pomembno podlaga, se pravi, kamini pa peči se postavljajo na estrih, ki pa od spodaj ne sme metalnega gretja, kakšnih drugih inštalacij. Izolacija mora biti nosilna, stirodur, recimo XPS, plošče, ki tacga, dovolj velika, rekel, debelina še estriha čez pol, da to naredimo nosilno, Kako pa je teža, recimo, v povprečju? Kamin, a veš, zdaj razlika je med kaminom pa pečjo, lahko to pol, če kaj v tem rečeva, ampak kamin s kaminskim vložkom je v bistvu industrijsko izdelano kovinsko kurišče, ki ga mi obložimo. In tukaj so recimo mase, ne vem, zdaj na pamet rečem, lahko 500, 600, 700 kil, vse skupaj, pol na koncu, do tone. Če pa mi da grejo lončeno peč, rekel obrtniško lončeno peč ali pa celo krušno, je pa to v bistvu, so pa to vrata kovinska, lahko steklena, lahko ne, potem je pa vse zidano, polna je cela šamota, malte, vseh možnih elementov, s keramiko obložena ali šamotom, je pa to na hiter, lahko sta dve. Jaz pravim, to je najtežja stvar načeloma, ki stoji na estrihu. In pa pravi, ja, pa ne bi toliko dal izolacije, pa bi tam še malo eno cev pelu, ki imam lih tam za klimo, pa pa tret. Jaz pravim, lejte, še noben se nam ni posedel kamin, pa delamo na tem, da se nam noben ne bo. Ja. A veš, to so tiste stvari, ki so pol lahko zelo neugodne. Ja, če počkej, ja, pač ni fajn. Ja, veš, pa še visoke temperature sigurno vpliva pol tudi na materijale. Definitivno to vse igra eno vlogo in recimo ti imaš kamina, ki je recimo kaminski vložek na 4 nogcah stoji, lih una nogca pride lih tam, ki je v estrihu tam ena cev in pol tam pak naredi in pol tista cev poč in kamin se nagne, od spod voda teče. Mislim, tega si ne smeš prvošati. A dovod zraka za kamine v novogradnjah se pa kje pripelje? Veš, kako je? V bistvu, to je zdaj ono vprašanje, a ga rabimo? Ja, rabimo ga. Ja, vedno ga rabimo. Zelo zanimiva stvar je, recimo, dovodi zraka, ne vem, zdaj tako rekel, se delajo, ne vem, bom rekel, ajde, na pamet, 20 let. Prej tega ni bilo, tega se ni poznal. Sam tudi hiše niso toliko dihtale, kad dihtajo danes. Se tu pa z tvoje branže zgodba, a veš, kakšna so bila okna včasih, pa kakšna zdaj. Ja, zdaj se dela, dober, pri nas še ni to toliko zdaj v uporabi, se že za pasivne hiše, dočim Avstrija, Nemčija je pa standard, test zrakotesnosti. A to imaš, misliš, blower-door test, te variante? Ja. In to so, kle so okna ene z glavnih elementov. Ja, v Avstriji po Nemčiji je to prav must be, je to kljubca, ki jo morajo narediti. Za uporabno. Pri nas je pa to meritve s termokamerama. Tiska hoče dobavitelja ali pa izvajalca testirati, da ga ni. Ja, pa mogoče, ne vem, kakšen ekosklad zna kaj tazga ponuditi, veš, da je v sklopu tega. Ampak ja, včasih je čez okna not, kaj kamin bil v prostoru, seveda. To je čez okna noč šlo. Žvižgale, Zdaj čez okna, če jih ugradiš po RAL standardih,
Ni, še strakovi, vse je zaprt, ven gre, samo ven gre in ni prepustnosti, da zdaj bo to kar dihalo. Najboljše so scene, ko ljudje zamenjajo okna, zato da pa šparali na kurjavi, pa tukaj šparajo, da okna ne odpirajo, pa se naredi pa plesana. No, to je tista tragika, ker v bistvu pol hiše ratajo podmornice, spravim. Vlage, ja. Zanimiva je zgodba, recimo mi pač, ker imamo že toliko let tradicije, ogromno strank se vrača in pa za servise. Meni je veselje, recimo 40 let staro peč mi popravimo, pa je še za 40, veš, se ni problem. Življenjska doba je koliko približno? Odvisno, zdaj recimo mi peč, recimo zdaj bo jesen, zdaj bo sezona prva. Vsi bi nekaj popravili, vsi bi nekaj spravili k življenju, obnovili. Seveda je to pač lahko tudi malo bolj kompleksen projekt, ampak odvisno, če ima stranka željo pa neko čustveno navezanost, se to vse da. Recimo kamin s kaminskim vložkom, mi zdaj le servisiramo letnike, ne vem, tam 98, 97, tam nekje, se pravi, to niso stvari, ki jih mečemo ven, pa jih potem nadomestimo z neko novo zadevo. To je stvar, ki jo mi obnavljamo, probamo, recimo tesnila se menjajo, kakšno steklo poč noter, kakšen šamot se obrabi. To so tiste obremenjeni deli, recimo pri kaminskih vložkih, ki jih je treba menjati, ki jih je v bistvu treba menjati že zato, da ohranijo svojo funkcijo, hkrati se pa lahko poškodujejo. Dočim lončena peč, 30-40 let, je v bistvu treba računati, da potem jo pa treba preložiti, mi pravimo. To pomeni, da jo odpreš in zamenjaš celotno notranje jedro. Ti jo pozidaš v bistvu na novo. Se pravi, lahko narediš novo, doskrat je zdaj ta precept. Ali narediti novo, moderno, manjšo, večjo, kakorkoli, ali pa to staro, v bistvu mašino je zamenjaš, po domač povedano. Samo da to ne gre tako ven not. Ja. To je treba razstaviti, pa sestaviti nazaj. Če je pa glavna razlika med lončeno in med krušno? Veš, kako je? Kaj je razlika? Lončena pa krušna peč vsi mi povezujemo z to keramiko gor, te zelene, rjave, tradicionalne, zdaj so te barve šle v paleta, s korporalo lahko, recimo. Zbiraš plus moderne oblike, veliki formati, to gre vse v razvoj. Keramika, mi rečemo pečnice. Pečnice so tradicionalni material za oblaganje lončenih peči, kaminov, krušnih peči in štedilnikov. To so v bistvu, zdaj seveda, kot sem rekel, so te plošče, ki smo prej govorili o njih, ki je to zdaj lahko metano, belo. Ampak mi vsi povezujemo s temi pečnicami, s to keramiko za peči, lončene peči pa krušne. V bistvu je pa razlika noter v tehniki. Krušna peč je že samo ime za peko kruha. In to pomeni, da je noter eno veliko kurišče, lahko je to recimo kvadratno, lahko je polkrožno, ampak to je kurišče, ki je veliko meter, lahko meter pa pol, tudi 2. Na velikih kmetijah so pekli hlebcev noter, je bilo dosti lačnih ust. In krušna peč v osnovi je peč, ki je namenjena za pripravo hrane. In hkrati seveda, običajno so bila vrata v kuhinji ali pa v hodniku. Peč je bila pa v tistem hiša, so rekli, tisti glavni prostor. In je grela tam. Tam so spali na pečeh ali otroci, včasih tudi kakšni obiski ali pa tudi gospodarne, odvisno, koliko je bila bogata kmetija, kaj so imeli. Kaj je sploh bilo še poleg tega. Včasih je bil to edini topel prostor. In to je krušna peč. Krušne peči zdaj, bi rekel, se še delajo, ampak veliko manj kot včasih. Bolj na podeželju, kjer negujejo to prakso peke kruha in so pač navezani na te naprave, so izredno masivne, izredno velike, tudi zelo veliko prostora pač zavzamejo. Lončena peč je pa v bistvu druga stvar, je pa dejansko tudi zidana, masivna, obrtniško narejena, šamotna, ampak so pa manjša kurišča. To je pa naprava, ki je v bistvu namenjena za ogrevanje. Priprava hrane ni glavna funkcija te naprave. Se pravi, glavna razlika je pol v velikosti pa v namembnosti. Tako, velikost in namembnost, definitivno. Lončena peč je ogrevalna naprava, spekel boš kaj noter, ampak bolj tako. Enega mehkega pšanca. Recimo, če se šmatru pa potrudil, čim v krušni peči, lahko ti pice par hlebcev kruha to laufa. Ja. Aha, ok. Ja, to je izmer zanimivo. Až to gre pol v globine. Pol tle so naše naprave so zelo tradicionalno zakoreninjene in pol včasih moraš kakšno stranko tudi prepričati, da nima on prav. In da tako, kaj je bilo
da zdaj drugače delamo. Zakaj? Zato, ker smo se valjda nekaj naučili, ne? V teh vseh letih, ne? In uporabniških izkušenj in razvoja. Tudi avto ni isti, kot 30 let nazaj. Ne? Se pravi, jaz zdaj sem že mal prepozen, oziroma da imam že ker mi že stoji, ne? Bomo že naleteli na izzive od požarne varnosti do nekaj, jaz bi ga imel pa točno tam. Ne? To je tista stvar. Ne? Jaz zmer pravim, kdaj je ta pravi cajt, čim prej. Nekaj mene vprašajo, ne, recimo, ali znanci ali kakšne stranke, ki so malo bolj premišljeni. Kdaj je pa ta pravi cajt, da pridemo mi se tebi pozanimati, a ne pa pač ti, jaz pravim, temu vodne pogovore, ne, da malo vidimo, kakšne so želje. Lej, takoj, k zemljo, k parcelo kupu, ne. A veš, ne, ko imaš nekaj za pokazati, ko imaš ta prvi načrt, idejo, karkoli pač je fino, da mi to not umestimo, ne. Ker ni, lahko je kamin v redu posicioniran, pa pol z dimnikom težava, pa ne tam, ki je kamin gor na strehi, ali pa ti gre sredi otroške sobe, pa ga je treba prestavljati, pa ti pozicija kamina lahko pade, veš. Več, ko mi lahko prej predvidimo, lepšo rešitev lahko naredimo, ne. Ker tudi doskrat jaz sem kar malo žalosten, ne, kraljice so postale televizije so postale kraljice naših dnevnih sob in žal. Kamini so ratali obstranski spremljevalci, ne. In pol imamo mi steno, ki je 5 metrov dolga, ne, pa kamin ne sme biti več kot meter, pa bo pa tam ogromna televizija, pa še vse okoli, ne. In pol v bistvu kamin rata neki v kot stisnenega zato, ker bomo imeli, ampak ful placa pa ne moramo imeti za to. Ne? In pol jaz včasih tudi, kar rečem, takole, kaj je tle narisan, je boljše, da ga ni. Ne? Ja. A veš, ker pol leta ti kamin kuraš, pol leta pa ga gledaš in okoli njega hodiš. Vam boš v pol leta toliko neživce, ker je tam le stlačen, čist nelogično, da bolj da je tam ena roža ali pa nič. Ja, boš da ga ni. A veš, ne, in sam se je poskledal plunam, sam na koncu moram jaz biti pošten in svetovati stranki tako, da bo za njega najboljša. Ne. Dejte potem, če že tako, vedno je svetujem, kamin mora biti v sredi prostora. Tam neko enemu vogalu, tam dol, tudi ne bo toplota se lepo razporedila po prostoru. Bolj je centralno postavljen, lepšo obvladuje prostor in z vidika toplote in z vidika arhitekture in samega ambienta. Peči pa kamini so bili zmeraj centrne. In pol okoli tega se je delal. Zdaj pa čokaj. Jaz tle razumem, da mora biti vse, ne, vse moderne zadeve, ne, ampak vsaj en tak, kakor tok smiselen prostor mu je treba nameniti. Ne. Ja, se zdaj imaš tudi, večkrat sem to gledal, da imaš tudi, ne vem, kaminov, toliko enih variant, od visečih, od tega, od dunga, od okroglih, od vrtečih, od... To je zdaj, tudi cene so, a ne. To je pa zdaj ranka. Lahko je cena avtomobila, a ne. Lahko, definitivno kamin, a ne. Zdaj to so spet anekdote, ne, od očeta, ne. Oče je v 90-ih hodil v Nemčijo delati, imel poslovne partnerje, so delali, ne, recimo dosti po Bavarskem, ne. In zdaj upam, da bom prav povedal, ne, je ena zgodba bila, ne, ki je bila peč, ne, tok golf, ne, takrat, ne. Pač golf je bil, ne vem, zdaj v markah. To je bil nek toklep golf. Ne vem, če je bil 15,000 mark, je bil golf, ne pa 15,000 mark je bila peč, ne. Pol je pa tam bil, ne, nek kmetiji so delali, ne, je rekel, Madonna. Tale golf je pa drag, ne, sej toliko stane ka peč, ne. A veš, ne. Razumeš, ne. Ja, druga percepcija. On je bil pač človek, ki je celo življenje s pečjo rasel, nek verjetno starejši gospod, koga briga tiste golf. kmetije, ne. Njemu je bila peč bistvo, ne, pa pač pol golfa je bilo treba za v mesto jeti, ne, za k zdravniku pa po nakupih, ampak je pa drag, ne, ker skoraj toliko stane ka peč, ne. A veš, ta percepcija se zdaj čist zgubila, ne. Ja, čist druga, ja. To mi radi rečemo, ker nam je všeč, da kdo tako razmišlja, ne, sam so zelo redki, ne. A veš, je pa res, da zdaj v bistvu ti lahko skoraj vsako arhitekturno željo uresničiš, ne, tako kot si prej rekel, ne, so od tega, da so goriva različna, ne, imaš drva, imaš bioetanol, imaš plin, imaš tudi električne kamine, ki so čisto samo, bi rekel, imitacija ognja, ne, do zidanih, ugradnih, prostoječih, ki so na osnovi balkovinskega dizajna, kamen, keramika. Tle res gre v bistvu razvoj hkrati industrije in materialov in teh polizdelkov ali končnih izdelkov v naši branži zelo hiter naprej, ker je to v bistvu
posledica tega, da arhitektura gre naprej in mi moramo slediti, če hočemo, da te naprave sploh najdejo še prostor v dnevne sobe pač modernih domov. Ne. Čeprav bi se lahko strinjala, da kamin je samo na drva, vse ostalo je ogrevalno telo. Tako bom rekel, ja. Zdaj, jaz sem zelo, ko bi rekel, naklonjen, da se to modernizira. Ne. Ampak drva so drva. Ne. Vse drugo je neka želja, da bi izgledali kot drva. Ne. Že to ti pove, ne, da vse druge stvari imitirajo izgled drv. Ne. Zato, ker drva in zvok drv in prasketanje. Ja, in pa imaš zvočnike noter. Ja, zvočnike imaš, ledice ti žarijo od spod, da zgleda kot žarjavca, veš, ne. To je vse fino, če ni une opcije. Ne. Ali pa da si tak človek, da hočeš imeti pač tudi to na klik. Na klik, ja. Ampak to, kar ti dajo drva, jaz pravim, tudi to je del izkušnje. Tudi, kad ti narobe zakuraš, pa se ti kdaj malo v glavo zakadi. Ja. Tudi to je del zgodbe. A veš, ne? Tudi to je del izkušnje. Zagotovo. Ja. To je ti glaven del izkušnje, če se mene vpraša. No, seveda. ali pa del njeno. No. A veš, kako je? Ne? Vsak človek, tako kot sem prej rekel, ne? Nekdo, kakor svoj kamin, v bistvu, tako, najbolj všeč mi je, ali pa lepo mi je, kakšne stranke, ki imajo že 15-20 let kamin. Ko on njega govori od kolega zjutraj, kavo skap spiješ z njim. On je da sta frenda, ne? On ve. Ni za laufu, jebemo mater danes. Točen to je, danes smo pa za frkavo, danes pa vidim, že vreme vidim, danes pa midva ne bova zaštartala tako, ne? Ampak sem ga, ne, ka vem, kako ga moram, ja. Pa mal preprem, pa mal odprem, pa unetrsko dam, pa to dam, pa pol tako je to dan Rim, ne. Pol ugotoviš, ne, da so to zdaj recimo neke stare naprave, če daš to nekomu drugemu uporabo, reče, da tole ne dela. Ne. Ja, ne dela. A razumeš, ne, ni res, ne. Sam pač nekdo z dušo in srcem to res ve, kako, a veš, to je tako, bi rekel, en umetnik, ne, ki zaigra na eno inštrument, tisti uporabnik tudi na tisti kamin naredi čudo, ne, in drug bi pa rekel, ma kaj to sploh ne funkcionira. Ti, kako pa dober cene veva, da je zelo nehvaležen o tem govoriti, ampak kje se začne nek, nemo temu reči, malo bolj mainstream, kje je nek basic entry level kamin, od kje cena naprej, kaj je nek tako, da rečeva, da kupujeva najboljše razmerje med ceno pa kvaliteto, ki je price range, pa koliko mogoče ste prodali najdražji kamin v zgodovini podjetja. Ja, veš, kako je. Zdaj najprej, a veš, zelo težko je tukaj sploh na splošno govoriti, ampak bom razložil, rekel, tako, da bo razumljivo. Dej rečemo za neko tipsko stvar, pa en produkt, ki ga imate, ki je največ povpraševanja. Ja, a veš, najprej se je treba vprašati, kaj je kamin. A veš, za ljudi je vse kamin. Vse, kar je v dnevni sobi, pa gori, je kamina. Ne? Ampak tako. V osnovi jaz ločim več stvari, ali pa preko branža loči več stvari. Prosto stoječe kaminske peči. To je tista stvar, ko greš v kakšno tehnično trgovino, v trgovskem centru stojijo na jesen tam od spredi. Kovinske, prosto stoječe, 100 kg, 150, tam piše akcija, super fino. Postaviš cel na dimnik, cel na zrak, če si priden in to laufa. To je kaminska peč, prosto stoječa. Okay. Kamin zame osebno ali pa za pečarje je kaminski vložek, ki ga, kot sem že omenil, obzidaš masivno, tako kot ga moraš, in potem ta trojna funkcija. Steklo, preko zračnikov ogrevamo in akumuliramo. Peč, lončena peč je pa tista stvar, ki sem rekel, manjše kurišče, kovinska vrata, lahko steklom, ampak notranjost, vse šamota in ta akumulacija toplote in ta zadeva, ki se v bistvu potem oddaja v prostor, še ko nehamo kurati, je na primerjavi s kaminom daljša. Ne? To so zdaj te tri zadeve. In govorim jaz o ta srednji, o kaminu. O vgradnem kaminu, ljudje imajo tle ogromno izrazov, ziden kamin, vgradni kamin, kaminski vložek, preklopim na dimnik, na zrak in ti ga obzidam po tvojih željah, po arhitekturi, ki ga ti želiš. Jedro in bistvo te cene je kaminski vložek. To je mašina. In tukaj imamo tako, kot pri vseh zadevah, od do. Ne. Nekatere stvari so kaminski vložki, ki dobiš pod 1000 evrov. Aha. Pa za 10.000 in več evrov. Okay. To je ogromen razpon. Okay. Ampak en kvaliteten kaminski spor so tukaj še detajli. Imaš ravne stekla, imaš kotna, L, imaš tristranska. Pa več, kaj tega zmišljevanja dražje. Tako, bolj kaj kompleksno, pol imaš vrata, ki se odpirajo na stran, vrata, ki se odpirajo na zgor.
tehnično razlika v ceni tudi 1000 lahko prenese sam to. Imaš isti model. En ima vodila, en rab pa dvižne vzmeti. Tako. Ja, in recimo en kvaliteten kaminski vložek, da ni res neki, rekel, največji pa najbolj kompleksen, neki tak bestseller varianta, bi rekel, da stane tam nekje 3 do 4 tisoč evrov. Je ta kaminski vložek. Potem bova rabila še kakšen okvir, potem bova rabila še cevi, material za oblogo, izolacijo v zadnji, zelo pomembno. Potem pa pač, da vse to skupaj sestavlja, prideva recimo na ceno enega kaminskega vložka, zdaj govoriva o tem best buy, se pravi price performance. Price performance, se pravi nekaj tazga, ker jaz vem, da mi že 20-30 let delamo s to firmo kaminskega vložka, da dam lahko roko v ogenj za kvaliteto in pa vsa obloga, tako kot bi rekel, mora biti, da je res kvalitetno. Rečeva, da so tam nekje med 5 in 7 tisoč evri. To je ena taka zelo groba se pravi, ocena. Vložek 1:1 skoraj. Dobar, spet, koliko se izmišljuješ. Koliko se izmišljuješ, ne? Sam recimo tukaj je, kako bi rekel, je definitivno kaminski vložek več kot pol ponavadi. No? Aha. 2/3 cene, no? Ali pa pol ali več. Okay. Dražji, ki je bolj kompleksen, je večji del cene pride na kurišče in manjši na to oblogo. A veš, ker če ti obzidaš kaminski vložek za 4 tisoč evrov, bo delo in material, recimo, bom rekel zdaj 2 ali pa 3. Če ga pa unga za 10, je pa delo tudi 2 ali pa 3. Ampak je tisti, ki je tako dražji. Ali pa je mogoče tam 4, ampak se razmerje malo podreja. Ja. Zdaj, tako bom rekel, težko kvaliteten kamin za storitvijo. Tle govoriva z storitvijo. Narediš, po mojem mnenju, tam pod 3,5 do 4, ga boš težko spraviti. Oziroma, če ga boš že malo vprašljivo, kva si mogel spustiti na ta račun. Pa kaj imaš noter? Ker žal ni vse na trgu kvalitetno. Kakšen material si uporabil, kakšno izolacijo, predvsem kakšno kurišče si uporabil in kakšno bo to kurišče čez 5 sezon, recimo, ker delamo za malo več let, ne samo za 2. Vzidamo, zmeram. Že tepih kupaš, pa okay, če ti ni všeč, si rečeš, ojoj, nismo dobro razmislili, pa greš po noga, kamin je vzidan, to je štemarca poje, če si se narobe odločil. Ali v smislu dizajna, ali pa da ni kvaliteten. Ja, se pa, ne vem, pa oknih imaš recimo isto, Sej rečejo plastičen oken, Ja, sej je res, da je plastičen. Sanka pa ti pogledaš prečni prerez, koliko je debelina plastike noter, koliko je komor, kakšen želez je noter, če sploh je želez noter. Kako sploh ta stvar je zakaj lahko en oken, ne vem, plastičen 200 evrov, istih dimenzij, drug oken bo pa 500 evrov, detajli. Itak, v bistvu je itak ponavadi skrito v smislu na prvi pogled. Spravim, nov kamin je vsak lep, vsak se svet, vsak ima šipo, vsak ima lepo vse. Kaj novo je vse dobro. Ja, dajte čez 10 let pogledati, 15, kaj se dogaja. Jaz sem naredil enkrat eno brošurico, z naslovom Ni vsak kamin dober kamin. Za nalaž, v bistvu, da je pač, da se zavemo, ali pa da se tudi tisti, ki se odločajo, zavejo, da pač, kakor pri vseh stvarih, na trgu je razpon ogromen. In včasih niti cena ni toliko različna, kakor je žal kvaliteta različna. Včasih kakšna stvar, ki je zelo slaba, sploh ni toliko zelo poceni, kakor bi mogla biti, ker res ni v redu. Ja, dejstvo, da ni vse dobro, kar je drago, pa ni vse slabo, kar je poceni. Definitivno. Sam nek kupec brez znanja bo pa zelo težko zdaj presodil, kva je zdaj kaj. Ker to rabaš pa kilometrino, pa znanje z področja. Tle se spet roke, pa ne bova šla nazaj, tle pač vprašanje tudi zaupanja. Včasih ljudem majstrom bolj verjeli. Zdaj si pa ti v bistvu ni ločnice med mojstrom in strokovnjakom, obrtnikom pa med trgovcem. Vsi smo kar vse in kar hkrati si že ti tist, ki itak mi bo nekaj naštimo sam zato, da bo prodal, pa da bo čim več zaslužil, pa da bo tist mi bo pač po domač porinu, kar ima na zalogi ali nekaj, kar njemu paše. Ampak ima največji rabat, Recimo, tam, kar najbolj zasluži, čeprav to ni zame dober, Jaz le včasih, jaz tukaj naredim korak nazaj, pa včasih strankam, ki so mogoče malo preveč, jaz jim manjši kamin predlagam, pa so pa vsi šokirani, kako manjši, zato, ker za ta vaš prostor je manjši, boljši, jaz bi na unmu več zaslužil, ker je večji, pa več je dela, pa več je obloge, ampak meni je cilj, da vaš sin, ki je zdaj 20 let star, ki bo pri 35 hišo zidil, se spomne, da sem jaz takrat mame pa očetu rekel, tale je ta prav. Čeprav je za mene bilo to mogoče
na koncu 1000 evrov manj na fakturi. Kaj? Je pa potem zadovoljna stranka. Sem jaz mislil, da rabim ta velicga, pa ga ne. Ja, v bistvu mojstrine gradijo večgeneracijske stvari in je bolj pomemben to, kakšen imaš ti tudi odnosi s stranko na dolgi rok, kakor je pa, koliko boš ti z danim moment zaslužil. Tisti, ki pa vidijo sam denar, bo pa hotel zmer prodati najdražjo stvar, da sam to na dolgi rok, jaz mislim, da je srečano. Ali pa najcenejše. Dobro, to je pa sploh. Razumeš? Skregam s pametjo. Jaz včasih takole vidiš kakšno stvar, pa rečeš, ali pa ti stranka pošle, lejte, tole sem najdla na internetu. Neko, gospa, za ta denar vam tega, kar vi želite, ne moramo narediti. Žal, ja. Žal ne gre. Žal ne gre. Kako pa oni lahko, sem rekel, gospa, jaz ne vem, kako oni lahko, ampak jaz bi rad bil čez 15-20 let, ko boste vi klicala, da rabite eno tesnilo ali pa še tukaj. In na ta način jaz nisem prepričan, če vam s tole ceno grem, pa še ostalim, mene ne bo več. Mislim, fora je tuta, ker ti zbiraš najcenejši produkt. Kaj jaz mislim? Ta support. Pri zelo cenenih izdelkih boš imel ti tudi ponavadi zelo usran support oziroma zelo majhno odzivnost na reklamacijo. Pri izdelkih ali pa pri storitvenikih, ker v končni fazi smo storitveniki, ki pa delajo večgeneracijsko, ki razmišljajo o poslu na dolgi rok, je pa pol tudi, če pride do, ker zmer lahko pride. Vedno je kaj. Ampak boš tudi, ko bo prišlo do reklamacije, ti bo telefon dvignil, bo prišel pogledat, se bo potrudil, ti bo probo rešiti situacijo. A veš, kako je? To je definitivno... Ne kupuješ samo vložka. Težko je v bistvu pol na trgu. Eni ljudje to razumejo, eni žal ne. Ampak mi smo vse te vrste ponudnikov smo na istem trgu, se potegujemo za iste kupce in včasih je težko ločiti kupcem, razumem, se ne poglabljajo, gledajo, kaj razumejo evre, ceno, ne vem, koliko hiter bo dobava, pol je pa že to malo specifike. In jaz mir to pravim, definitivno tudi na nas, ker smo pač toliko let že se obračajo ljudje, ki imajo razne težave. Jaz dobim ogromno mailov, zdaj le na jesen bo tega ogromno, sem kupil peč, tam pa tam ni več trgovine, ni več proizvajalca, ni več ničesar. Tako en šlepar je prišel z Poljske, točno to. Akcija, 2 Google ali pa Facebook oglasa, delo je eden na hiter, nek SP, pol na račun, pol ne na račun in pol 2 leti in pof. Proizvajalec je prej delal, ne vem, kotle na drva, vmes je malo kamine delal, zdaj je gotovo, da to ni tak hud biznis, spet ne dela več, se suporta ne drži, firma so zaprli, trgovci zdaj spet je druge, dela druge stvari. Komu bo šel? Po nasvet, se lahko sam nasvet, se ne rabiš, mogoče sploh še nič ni. Nimaš nikogar, Me je prav hudo včasih, sam pol je pa to spet, a veš tisto, mi lahko pomagamo do neke mere, če pa jaz nimam, če je šipa v jaz se moram imeti original od proizvajalca, če on nima, jaz se ne morem narediti. Če nek šamot v kurišču, ki ima neke lukence, neke utorčke, jaz ga ne morem narediti tako, da bo pasal. Lahko probam, ampak bom kup enega dela in je vprašanje, če sploh izdelek prenese tak poseg v njega. A veš, Zdaj, če 5, 600, 700 evrov bila na neki spletni trgovini ali a si ima smisel, da jaz pošljem 2 fanta, da jo celo prerihtata, pa bo to star 400-500 evrov. Tok na konc. A veš, tle smo v pasti, pa gotoviš, da si kupil poceni in te to najdražje prišlo, Ja. Ker nimaš nobenega suporta in ničesar, In jaz tako pravim, zdaj, mi smo 70 let, smo na istem ovinku, sred Mengša, že 70 let, Ja, nekaj to pove. Jaz se nimam kam skriti, razumeš, jaz sem tam vsak dan, A veš, kje me najdeš, ni zdaj to nek nabiralnik tam, pa neka spletna trgovina, mi smo tam. Tam živiš. A veš, in to je tisto, kar ljudje včasih pozabljajo, da to ni sendvič, ki ga poješ in je konc to zgodbo, pol te lahko malo zašraufa ali ne, ampak to je stvar, ki si pol s tem ponudnikom nekako povezan na daljši časovni rok. In je tudi ta support dosti pomemben. Definitivno. Ali sploh je, ali ga ni, ali je hiter, ali je dober, ali... Se včasih tudi, kakšna stvar malo traja, definitivno ljudje so vse navajeni tako, veš, to je zdaj problem. Ja, instant, Instant. Naši produkti ali pa produkti so specifični, to niso veliko serijski produkti. Jaz ne morem imeti vseh šip na zalogi za vse modele, ki smo jih v zadnjih 20 letih prodali, ki bi imel eno halo samo za šipe. A bo tista
ali ne bo, ne gre, nevzdržno je. Pa še zraven je povezano delo z rokami in kdo dela ta greši in se pač včasih zgodi in takrat v bistvu prosiš za razumevanje. Se ni zdaj za nalaž neki zafrk. Nobena stvar se nikoli ne dela za nalaž. Včasih, a veš, vidim tudi zelo pomembno, ok, se tudi čas, da je ali je komunikacija problem, ali misliš, da bo mislim, da bo to naredil, pa pač to je že. Ne naredi, ali pripravi, ali pokliče, ali se dogovori, ali odmeri, ali nekaj se ne naredi. Bistvo je, kako to spol naprej skomuniciraš. In tudi, na drugi strani je tudi zelo odvisno od stranke. Jaz vidim nekaj ljudi, ki imajo grozno razumevanje, že meni neroden, pa dej saj malo bo jezen, a veš, res ni pasala mera nečesa, moramo zdaj nazaj v delavnico, se pridemo drug dan, ampak ok, lahko bi boljš, jaz sam vem, da bi lahko boljš. Nekateri pa pač čist nič ne zastopijo. Veš, kako je lahko vaš monter v koloni na ljubljanski obvoznici, jaz pa tukaj njega čakam. Ja. Ljubi Jezus, ja. Jaz ne vem, kako je. Normalen, ja. Jaz ne vem, kako je, ampak koliko ostalih 1000 tam na tisti obvoznici stoji v koloni, ker je, ne vem, prometna. Jaz ne morem pomagati. A veš, to je včasih. Zdaj zelo, ne vem, zdaj verjetno to odvisno od kje. S kakšne zgodbe ljudje prihajajo, s čim se ukvarjajo. Ja, 100 ljudi, 100 čudi pravijo. To ne. In ti tle probaš biti, bi rekel, vedno na tej strani razumevajoč, ampak čisto vsega pa na tem svetu ne moreš imeti pod kontrolo. Prometa ne mora imeti pod kontrolo. A veš, recimo, ali pa tega, da ne vem, ni elektrike na objektu, v bistvu tudi ni v moje moči, recimo. Ja, veliko je teh A veš, čejev. Ja, to je tista stvar. Ti se peleš, ne vem, v Koper, prideš tja, lih danes niso nam sporočili Elektro Primorska iz sklopu Ulco. Super, krasno. Ja, mi smo šli na izlet, a veš. Ja, kdo pa to plača, ne? Ja. To se pa ven od strank na vpraša, ne? Ja, se so mene tudi zafrknili, se bi mogel še prideti, pa isto ne more delati, ne. Ja, Sam ti ne boš imel narejen, jaz imam pa minus. Ja, pa sta dva prišla v isto kašo, na tvoj objekt, zdaj. Ja, kva, še agregat kup, pri kolcu kup, pa ga sabo voz, ne? Pa vsakič sprot, ne. Ja. A veš. Spoka ga još pa računa, ta bojo pa grdo, za agregat 500 evrov. Ja, rabam izpit, rabam pri kolcu, rabam nafto, rabam usposobljenost, mislim, to vse kušta. Koliko je teh stvari še v zadnji, ki noben ne vidi. Pa ne razumem. Teh rizikov. In ni tako, probaš organizirati, bi rekel, čim manj, da imaš čim manj teh jalovih ur, da je pač, bi rekel, produktivnost čim boljša, pa greš še kakšen servis narediti, ki si v neki regiji ali kakorkoli. Ampak doskrat je pa življenje tak, in na koncu lahko rečeš sam, tako le je bilo, prišli smo, ni bilo, ne vem, skopali so cesto, bila je prometna, prišlo je do, ne vem, izpada elektrike, ne moramo narediti, Mi nismo proizvodna, ne? Ja. V proizvodni ti lažji planiraš, tempiraš od 6 do 2 urniki, to imamo produkcijo. Mi smo terenci, ne? To je... A veš, nekdo, ki to razume, ali je sam terenc, ali je že neki čez, da v kakšno hišo se zido, ali pa kakšno prenovo. Bilo kaj. Mu je čist jasno. Zdaj, jaz pravim, da ni hiše brez napake. In gospod z Gorenjskega, ne bom spomnil, ne bom ga pozabil, je... Ne vem, zase hišo naredil, pa še za hčerko, pa za sina. Priden. Ja. Pa je pač četrto zido rekel, zdaj sem se pa že navadil. Pa se pa enkrat srečala, se rekel, kako je? Nič se nisem navadil. Je zmeraj neki, ne? Zmeraj neki. Isto je pol gledal svoje lastne napake, pa je bil še, mislim, da je bil tako, nisem tak tehničen tip, pa je bil sam sogradbinc oziroma zelo upet v gradnjo. On ni se pustil drugim vodati in imel kar sam vajeti v rokah. To je najboljši nadzorni. Ja, itak, če veš, za kva se gre, če ne kažeš na neumnosti. Pa je napake delal, pa četrti je hiši. In a veš, je... Ampak moraš pol to, bi rekel, znati in popraviti in speljati. Ti, prihaja kurilna sezona. A obstajajo kakšni nasveti, da kako skrbeti za svoj kamin, pa kako štartati sezono, da ima kamin čim daljšo življenjsko dobo? A se da kamin uničati? Ja, valjda. Veš, kaj je najbolj žalostno? Najbolj žalostno, ker smo imeli kamine, ki so jih uničili še preden so se vselili. Ker so ljudje želeli v fazi gradnje, da bo kamin jesen noter. Zakaj? Da bojo greli gradbišče za slikopleskarska dela, za zaključna dela, za mizarje. In tisti kamin so kurili
izvajalci, ki so bili na objektu. Se pravi, ga je naložil kabika. Ja, pa kuro je s čim je kuro, drv ni bilo pri hiši. Kuro je s tistem, kar je na gradbišču ležalo po tleh. Sama svinerija. Stirodur, ne vem, polivinil, nek les od palet, od ne vem od česa. A veš, les ni les. Poleno je les, ampak ni vsak les za noter. Recimo furnir ni, karkoli je premazan ga nekaj. Štrihan lim. Ni. Ja, smo delali že full remonte kaminskih vložkov, pa še niso zaživeli v hiši, ne? Ker so ga obrtniki uničili. Se pravi, na svet je... Pa so naši obrtniki, imam jaz rad, ne, ker sem del te zgodbe, ampak na svet tega je, dejte kamin v gradnjo v pravi fazi. Če govorimo zdaj o tem gradnem kaminu, da se zida, ali je to peč ali kamin, je to, ko so pred talnimi oblogami pa pred beležem, ne, se pravi pred slikopleskarskimi deli. Estrih mora biti not, te grobe stvari, to mora biti out. Se pravi, treta. Ja, pač tvegaš poškodbe, če prehtevaš, a veš, kaj mislim. Ja. In neumnosti, ki, če to tam... Ja, nagovor, mi smo pred tretjo fazo, ko imaš ti lesen okn, ja. Pa ti pa zraven ti pa umatava kopalnico in on, ko vrže tisti fangel, ki leti, tepka batom pade ali pa tisto met, ki ti pade gor na lesen okn, in če pol ne posprav. Se flekec, ne, upije. No, ni šans, to ne boš več spucal. Vem, ne, in to so pol, a veš, kako je pol recimo težava, ne, pa se pa gledaš, ali pa ja, mi imamo recimo, ko vnašamo kamine noter vrata, ne, a veš, so že vrata, ki jih vidiš, da so par jurjev koštale, tiste vrata, ti imaš na vsaki strani centimeter, pa 300-kilsko mašino, ki jo moraš čez spraviti, pa vse neki na nekih elementih, tisto, kar je izzivi, no, ampak pač itak, vemo, se trudimo in hvala Bogu. Kako pa pol merkaš na fante, glede na to, da imate upravka s težkimi stvarmi? Ja, treba je, veš kako je, probaš čim boljš organizirati gradbišče, ne? Se pravi, da se pozanimaš, kakšni so dostopi, kaj je tam, aj tam jark pred vhodnimi vrati, najboljše, kaj je vedno gradben oder in je štanga direkt na sred, ne? Ti imaš pa 300-kilsko stvar. Kaj pa briga fasaderja? Ja, kaj pa briga, se boš šli že okola. Jaz vam pa malo kravico za noter spraviti, a veš, kaj mislim. Ja, mi pa šipe, 3x3 pa... No, evo, kako, vse te smeta, pa še štanga pred vrati, ne? Pa že tako je jark, ki so še izolirali od spod, je še element čez, ne? A veš, ne? V bistvu hodeš mal kol, Ja. Take stvari se probamo predpripraviti, pozanimati, izogniti, potem imamo te recimo kakšne električne stopnične dvigala oziroma te, ni vedno, ali žal včasih je treba pač zagrabati pa nest. A ne? A ni to zanimiv? Pri vseh zadevah. Vesoljskih ladjah pa pri vseh, ampak... Takrat pa lej, taka situacija je, koliko rabimo, 2, 3, 4, kakorkoli tam stranka, lej, poslušaj, a boš tam, koga imaš še tam, lej, še 3 fante, dej. Daš kaj nagrade, takrat kaj tak del? Ja, se veš, da se kaj zmenimo, ne. Definitivno. Če je stranka dobra, že sama vidiš, pa že vni kakšni dan. Že vni nagrado. Sam tega ni, to ni več tako v praksi. No, pa tudi... Tringelt, ali kako bi rekel, čeprav se kultura. Po eni strani tudi to, včasih, ko si prej na začetku govoril, a ne, pa malco, pa dobro, če greš v kakšen nomen delati, ali pa kol Bohinja, ali pa to, to je še aktualno. Okolica Ljubljane tega ni več. Mislim, smo se že enkrat pogovarjali na podcastu. Jaz se strinjam, da imej svojo malco, svojo vodo, tringelti ne da šef, ne, sem stranka mora posebno, no, če kupaš najcenejšega ponudnika, tudi on ne more primerno nagraditi svojih zaposlenih. To je dejstvo. Mi takrat, ko imamo recimo raznos šipa, ne, in dele smo imeli primer, blok, 5 štukov, vsakmu štuku je bilo 5 požarnih šip, požarna šipa ima 100 kil. No, evo, vidiš, to je... Pazi, to je 4x5 štuk, 100 kilom. Čez hodnik na vsak stran imaš centi placa. Vem, pa loviš sebe. To je res težko, ne. Ti šipo nosiš, vse imaš prijemala, pa gor, pa dol, ampak v končni fazi to je 50 kil na roko, a ne. In mi pol fante probamo in dodatek plači, masaže, ni da ni zato, da skrbimo za telesa, ne. Ker na koncu imaš vozičke, ne, ki ti gre sam po štengah, super, prvič je drago, vajde, bi ga še vzel. Sem kam ne dam jaz, če imam na vsak stran toliko prostora, še voziček, vse ne more iti po štengah. A veš, vse smo ga nekaj časa gledali, to pred leti govorim, ne? Pa pol, pa greš na kakšen sejem, pa ti predstavitev gor dol, pa ok, pa rečeš, ja, valjda, logično, ne, sej prav.
Pol na koncu zgodiš, da v pol primerih Ne moreš. ker ne moreš obrniti, ker ni hodnika dosti, stopnice so ozke ali je že to undret. Lej, definitivno na koncu teren je res ena taka stvar, ki jo vse predvidiš, na koncu te pa najbolj smešna stvar preseneta. Najbolj preprosta, ker rabiš biti najmanj pameten. Tako. Je najtežja, pa noben. Pa si rečeš, čakaj, pa sem že kaj naredil na tem, pa kaj si že zorganiziral, pa kaj smo pa že čez daljne. A veš, pa si rečeš, pa se moraš sam nasmejati, pa reči, ok, ček, za naslednjič. Dajva se vrniti nazaj na nasvete pred vstopom v sezono. Evo, no, recimo, nasveti za sezono, se pravi, ja, dejansko uporaba definitivno vpliva na življenjsko dobo in na delovanje kamina in peči. Kaj je pomembno? Recimo, pomembno je to, da z njim ravnaš, kot da je tvoj, ne kot po domačem rečeno svinja z mehom, ampak da se pravi, ga redno čistiš in vzdržuješ. Se pravi, malo se razlikuje recimo kamin s kaminskim vložkom, pa lončena peč. Se pravi, pri lončeni peči je to dodatno, da je treba sicer na 8, 10 ali pa 12 let peč odpreti na čistilnih čepih in jo očistiti, ker je pač v lončeni peči so kanali, ki potekajo kot neki prekati noter in tam noter se saje nabirajo. In to je treba očistiti recimo na 8 do 10, 12 let, odvisno od peči, načina uporabe. To se pokliče pečarja svojega, recimo, in mu rečeš, lej, zdaj pa mislim, da ne dela več tako, kot bi bilo treba, priti pa zrihtaj. Kako pa to porajtaš? Veš kako, porajtaš to tako, da v bistvu jaz pravim, da peč nima sape. Dejansko ne zažene tako lepo. Ne potegne. To se itak z leti uporabe pokaže. In ti, če uporabljaš svojo peč, veš, kako je gorela takrat, pa kako gori zdaj. Dim se nabira v kurišču, ogenj nima življenja, vse tako malo, kada bi bilo malo zraka, malo pridušeno. To pomeni, da se v teh prekatih nabrali toliko saj, da je v bistvu že zelo slab pretok. To se lahko nabere do tega, da sem še takale lukenca. Čez malo lukenca vleče. In pol, kad ti enkrat to zafilaš, je pa pač pol stop. In ti kot uporabnik moraš biti pozoren, da se to ne naredi. To se recimo v eni sezoni, 2 prihaja do tega, da se začne dogajati, ti boš 30-krat, 40-krat še zakuril, preden bo to šlo recimo, ali pa večkrat. Da pokličeš pečarja ta prav čas, 20. decembra, pred Božičem, da bi rad zakuril. Neki ne govori, kdo pride. Na kolektivcu smo. Zdaj le pa ne bo šlo. Oziroma bi z veseljem, pa jih imamo še toliko za zrihtati. To je recimo pri lončeni peči, drugače pa za samega uporabnika je pomembno, da ustrezno pepel in te ostanke kurjenja ven daje, ni to treba. Eni zmotno mislijo, da mora biti vsakič, ko zakuraš, posesano in vse. Ne, pepel je luštna osnova za zakurati. Lepo vpliva na to, da se temperatura vzpostavi. Tako da, če odvisno spet, koliko je roba v kurišču, ampak če je malo pepela noter, ni to katastrofa, ni to malomarnost. Če je kurišče z rešetko, je fino, da se tam malo odstrne, ker tam prihaja zrak za zagon in je to pač ključnega pomena. Zelo pomembno, drva. Kvalitetna, suha, ustreznega tipa in velikosti. To pomeni, drva morajo biti prvenstveno ustrezno sušena. Mokra drva ustvarjajo probleme. Prvič, veliko energije, lastne energije porabijo, da sama sebe osušijo, da sploh so primerna za kurjenje, in to pomeni, da je noter en kup kondenza, pa tretjina energije, ki je v drvih, se porabi za to, da se voda ven spravi. Pa se pravi, ta kondens povzroča to, da se potem na vse in na vrata se omažejo še stekla in v vseh kanalih, ceveh in dimniku se nabirajo obloge, ki se zalimajo. Te obloge lahko motijo delovanje, hkrati so tudi nevarne, da se potem te saje vnamejo v dimnikih, recimo. Velikost je pa pomembna zato, ker jaz sem zmer zagovornik, da raje 2 manjša polena, kot pa enega večjega. Prej se ti bo vnel, lepo bo gorel, vse bo bolj fino, mogoče na koncu, ki ješ ful žerjavce, pa je to že vse na delovni temperaturi, ne vem koliko časa, da je unga ta debelega gor, pa mečkem preprizrak, da bo lepo gor, ti boš pa ne boš rabil 1 uro nič delati, ampak za te faze, za zakurat, za pol, ki so to pač, ko prvič naložiš, ko še mogoče ni res temperature, ali pa ko po dolgem cajtu zakuraš, dej malo manjše, bo lepš zagorel, ti boš bolj zadovoljen, šibo boš imel bolj čisto, vse bo bolj fino. Kje pa dobiš tak les?
A to, ne vem, kam ima ta starša pač kamina, ne, da je včasih kar problem dobiti kvaliteten les. A veš, kako je les? Les je v bistvu po eni strani čisto enostavno, po drugi strani pa res. A veš, da zdaj mene stranka zdaj vpraša, recimo, kam grem po drva. Ne vem. A razumeš? Ne vem. A to ga imamo? Ja, mislim, oziroma, a veš, ne vem, kam bi te poslal. Ne, tam le en dela, pa tam le en dela. Vsej tega je kar dosta, veš. Realno, tako bom rekel, tiskaj na podeželju živi, ali ima svoj les, ali pa točno ve, kjer je sosed, sam zapele se, kje pa ga ima. To nekdo, ki živi na vasi, v podeželju, je hiter. Tle težave nobene. Tukaj ima vsak ali svojo gmajno, ali pa znance in sorodnike in tako. Težava je recimo za ljudi, ki se iz mest preselijo v neko bolj podeželsko okolje, ali pa živijo še v mestu. Ja, ko ne poznaš nobenega. Ni, ne. A veš, ok, plin mi pripeljajo, uno mi pripeljajo, hrano, vem, ki pa drva dobim. V materne. Veš, na Volt bi mogel dati dostavo drva. To, vidiš, ne, to je tisti. Pa da ti pripeljejo, veš, da imaš za en vikend. Problem je v tem, ker se potem največkrat obrnejo na trgovske centre, ja, to pa. Ki pa imajo drva prvič izredno, mislim, draga. So draga, ker so zelo slaba, ne. Večinoma. Zdaj ne bom govoril zdaj za vse, ampak jaz sem tam prvič videl izraz gozdno suha. Ne. Jaz sem to videl enkrat, sem rekel. Kaj to pomeni? To pomeni, da so pač fajhtna, po domač povedan, do konca. Pač to pomeni, da namesto da ima vlažnost, oziroma da je to pod 20, 15-20, recimo, tako je optimum, da ima to 40. Ker pomeni, da je to pač treba še, ne vem, to bi mogli 2 leti nek biti, zato da ustrezno skladiščeno in shranjeno. To pomeni, da so bili kar posekana, po moje logiki. Jaz ne mene sprašujem, ker to je pač bilo meni novo. Ampak to ni zopečno. Ja, to pomeni, da je bil drevo podrt, pa tam je ležal na enem kupu. Pa so to pocepali, pa tiste vreče dal, za krompir, pa uf. Sam piše pa suha, ne? Ja, sem gozdno suha. Ne, to so forice. Ja, les ustrezen, zdaj dobiš, imaš, sej dobro, če se malo pogugla, da dobiš, imaš tudi firme, ki se s tem ukvarjajo. Zdaj, jaz jih nisem šel preverjati, kakšne so kvalitete, ampak verjamem, da tisti, od tega živi, da mora držati nek nivo. Dejstvo je, da tisti, ki je najcenejši, verjetno nima najbolj suhih, tisti, ki je najdražji, verjetno dober, tle moraš gledati zmer to. Se da dobiti. Če želiš, dobiš, mislim, da so tudi dostavi in tretje. Je pa to zelo velik vpliv. Kako zakuriš s kakšnimi drvi. To je zdaj tako, tudi v avto, če ne daš ta pravega goriva, je lahko avto super športen, če ne bo ta prava zadeva, not ne bo funkcioniral. Ja, mogoče primerjava z oljem. Ja. Olje je predpisano za tvojo mašino, tako. Ali pa kar neki. Ja, ali pa kar neki, ki je pocen, ki si nekaj najdu tam le. Pač, in dejstvo je v tem, da če ti spoštuješ svoje avto, ali pa recimo, ki si za njega dosti denarja dal, ali da mu boš dal tisto, kar veš, da bo najbolj funkcioniral in življenjska doba, in funkcija, in obraba, in vse to. Pri peči doskrat, a veš, včasih, mislim, da mladi to, tle je problem, ker mladi kakšni znanja nimajo, pa ker mislijo, vse zagori. Včasih kakšna zelo stara, bi rekel, generacija je bila pa peč v bistvu, veš kaj, za pokurt. Vse je šlo v peč. Ja, kaj ni bilo. Kaj ni, pač, ne vem, pa to, pa pa gajbice, pa tretje, vse not letel. Peč je bila v bistvu nadomestek ali pa podaljšek kante za smetine. Ja, veliko, veš, kaj smo imeli mi veliko izkušenj, ker smo lesena okna ven matala. Ja. Ne, tom pa jaz pokuril. Pa je pa to čist. A veš, kako je to obdelan les? Čim je bil obdelan v neko industrijsko ali kakršnokoli rabo, to ni več gorivo. To je že pač uporabo, ta les je svojo uporabo imel. V redu, naredi zaradi tega, ne vem, neki okoli hiše si nekaj. Ja, skulpturo. Ali pa si tam, ne vem, naredi neko marco ali ne vem, kaj boš naredil z tega. Ne pa kuret tega. To je bilo premazan, zaščiten, nekaj je bilo, neki. Kar ljudje ne vejo, jaz jim pol povem, to, kar čez vaš dimnik gre, 3/4 pade na vaš vrt, na tvojo solato, na tvoje jagode, tam, kad tvoj vnuk ali pa sin se puza. Tam je tisto, kar ti daš, večinoma dobiš sam. To je malo ironično, ja. Ja, sam sebe zastrupljaš s tem, da šparaš. Večinoma, malo gre okoli, če ni vetra, boš večinoma tistih delcev, tiste svinjarije dobil nazaj sam v svoj krožnik, če imaš vrt. Malo razmisel, kaj delaš. A veš, ne? Dobro, za tisto vzdrževanje, ki so govorila, treba je ena zelo zanimiva stvar, ki zelo drago lahko košta, je to, da ti poč šipa.
Šipa ti poči iz večjih razlogov, doskrat je pa to zato, ker ljudje čistijo steklo noter z čistilom za steklo, se pravi, in ga našpricajo na šipo in pustijo. In pa to se dol teče in noč so pa tesnila od spodaj. In kako ti, ki je neki ful umazan, da našpricaš in pustiš, da to učinkuje. Ne? Sem ti imaš šipo vertikalno in tebi steče 90% tekočine v tesnilo, ki je spodaj, ki to lovi. In ta tesnilo vrata trd, ko ti to ponavljaš. In ko tesnilo vrata trdo, ne kompenzira več razlike in pol vseka šipa, ker je pleh se segreje in napne, tesnil je kamen, in prenese to torzijo, recimo, in šipa ožgene. In šipe na kaminih niso poceni, zato ker to ni navadna šipa, to je steklo keramika in je pač temperaturno odporna, niso to velike serije. Lahko šipa stane tudi 1000 evrov, recimo, ne? Če je kakšna z enega kosa, kotna, boh ne dej, da je strih strani, tisti še več. In to je en tak nasvet, kako si prešparati en tak strapast strošek. Pa ne pustiti otrokom, da s skladvom tolčejo po kaminu. Tak lušten. Ta je tak fajn. No. Ja, otroc. Ker pola, veš, pol v bistvu... Ja, Ameriki, da tvoje nov, ja. No, sej na konc bom zaradi enega kruha se najedu, ne, upam, da ne. Mislim, tako je, veš, vice od česa je počel, ne. Veš, ne, če imaš ti sred šipe, tako kvadrat, lukno. Ja, to ni v temperaturi. Če pa nek na robu punk, je pa drugo. Se pa da marsikaj z uporabo. Pa ne premalo nalagati, pa ne preveč nalagati. Če boš premalo nalagal, vsako kurišče, tip naprave, velikost kurišča ima neko optimalno količino goriva. Tam najbolj funkcionira in tam tudi najboljše rezultate daje. Če bo zakuril premalo, ne bo lepo gorel, ne bo temperature in ti bo v bistvu sajil šipo, mazal te kanale, dimnik in vse ostalo. Če boš preveč kuril, je to tako, da bi imel skozi gas do konca. Ne? Pa če meni stranka pravi, jaz ga pa vsak dan zakurim, pa dam do vrha, pa do konca. Je to tako, da se zdaj usedeš avto, greš v Koper in imaš skozi do konca gas. Ja, da ni, prej bo crknil. Se ti bo avto crknil, ne sem tebi, to je to jasno. Prvič, ti cesta ne dopušča. Nobena stvar ni narejena, da je skozi na 150%. Ti lahko neke peak powerje dosekaš, pa ko rečeš, zdaj je pa mrz, pa to pa bo mal, ampak kolikor boš ti delo z napravo, tako ti bo tudi služila. Ti za vse tiste, ki pa rabijo pomoč pri teh stvarih, kje te pa lahko najdejo? Ja, dobro, najdejo me v Mengšu, Pečarstvo Hrovat, smo na Grobelski cesti 2, www.pečarstvo-hrovat.si, naša spletna stran, tudi socialno omrežje se da. Objavljamo kakšne take zanimivosti, no, pa malo predstavljamo. Probamo izobraževati. No. Tako da za vse te stvari, kar so danes govorila, če te treba v realnost spraviti, smo pa na voljo itak. Miha, mislim, da smo imeli danes, še bi se lahko pogovarjala. Dobro, valjda itak. Velike še stvari, od kaj bo s bodočnostjo pečarstva, od kje bo ljudje to delali. Ja, od kam gre tehnologija. Tako da mislim, da se bo lahko še kaj pogovarjala. Za enkrat ti pa najlepša hvala za tvoj čas, za tvoje deljene anekdote. Tako da upam, da bova pomagala čim več ljudem, kako s kaminom ustvariti pravo atmosfero doma. No, evo, jaz tudi upam. No. Hvala za vabilo, res super izkušnja in prijeten pogovor. Tako da, evo, hvala lepa. Želim ti lep dan še naprej. Enako.